Danes imamo s Tjašo zelo, zelo zanimivo temo. Ta je, kaj je všeč ženskam na moških in tudi kontra. Jaz sem se Tjašo zmeraj sprašal, sem zmeraj rekel, ki bi meni kakšna ženska povedala, kaj jim je všeč na moških. Pa tudi veš, včasih me je kakšna punca skenslala, je že na začetku dober kazalo, pol sem mogel pa nekaj narobe narediti in pol ni bilo pa vse skup nič. In sem rekel, kaj bi je tu dobra informacija, če ti lahko en pove, kaj je ženskam všeč na moških, pa tudi kaj so tiste stvari, ki žensko zmot, ne? Ker verjetno so tudi neke stvari, imamo moški, ki si mogoče zagreta, pa te takoj mine, ki nekaj naredi. Tako da, daj Tjaša, ti za začetek povej, katere so tiste stvari, na katere ženske padate? Lej, ženska mi je všeč, če moški duhovit, da zna žensko nasmejati. A ne, to je že tista prvi tak znak. Pa, da je kavalir, to pomeni, da je, da je odpre vrata, pa tako naprej. Ja, sicer se veliko se jih na začetku pretvarja, a ne, pa pol to s časoma nehajo delati, ampak drugač pa to, ja, to je tist, kar mogoče najprej opazimo, no, pa da si prijazen, spoštljiv in tako naprej. Pa so pa še tiste vizualne stvari, ki pa sicer vsake oči imajo svojega malarja, pravimo, a ne, ampak mogoče je malo res to drži, da so ženskam všeč malo barabe, no, tako taki poredni fantje, a ne. To siguran drži. Zakaj pa misliš, da je tako? Ne vem, mogoče zato, ker moški je nek lik, ki predstavlja neko ženski tisto avtoriteto in mogoče pričakujemo od moškega, da je malo tist bolj privlačen, če je malo barabca oziroma malo tist bad boy, no, ne vem. Misliš, da ženske to, če je en barabca, da ženske potem mislijo, da da se bo bolj znajdel čez življenje, ali zakaj misliš, da je tako? Mogoče, ja. Mogoče se bolj počutimo ali pa počutijo varne ob takem moškem. A veš, ker mogoče takoj pokaže, da je neustrašen, da se nobenega ne boji, da če bo treba, da bo žensko branil v kakršnikoli situaciji, se mogoče ženske ob takem bolj počutijo varne, a ne? Zanimivo. Ja. Kaj pa bi ti rekla, koliko je pri ženskah, koliko je ženski pomemben videz moškega? Z leti skozi manj, no. Oziroma, bolj, ko si s pametjo, oziroma, bolj, ko ženska dozoreva skozi manj, no. Vsaj jaz tako mislim, jaz, ko sem bila pač mlada pa neumna, rečemo temu, tako mi je bilo to bistvenega pomena, kako nekdo zgleda. Nisem razmišljala zdaj, a je on v redu, fant ali ni v redu. Pa, ko malo dozorevaš skozi leta, pa v bistvu vidiš, da to zunanjost je še, mislim, seveda mora ti biti nekdo vizualno privlačen, če ne, v štartu ne moreš biti z njim, ampak ni pa zdaj to tista prioriteta, ki jo iščeš na moškem, a ne. No, jaz sem v eni knjigi prebral, pa to ni kar neki avtor, da pri ženskah je izgled šele na petem mestu, pri moških je pa na drugem, ne, se pravi, moški bolj gledamo, da je ženska lepa, kar je tudi logično, zato se tudi ženske ste tako rade lepe, pa se veliko bolj rihtate, kakor se moški, zato ker veste, da je to pri nas moških zelo, zelo pomembno, ne. Zdaj, kar pa kontra, ne, zdaj, jaz sem kar nekaj teh knjig prebral, tako da kar sem iz teh knjig zvedel, pa nekaj tudi iz lastnih izkušenj, ne. Rečemo, vem, da sem prebral, ne, to, kar si tudi rekla, ne, da tist moški, ki zna nasmejati žensko, zna tudi, bo tudi usvojil njeno srce. In to takole, če se jaz spomnim s kakšnih žurk, pa to, kaj je bilo, tist, ki je bil zabavljač, neki cirkusant, on je dobil na konc, katero je hotel, ne. Pa tudi, če ni bil, mislim, pa tudi, če ni bil lep, ne, tako da
Jaz sem z enim veliko kul hodu, ker res ni bil lep, pa ga nočem žalt, ker ga zelo spoštujem, ker sem se veliko od njega naučil. Tudi kar nekaj žensk na njegov račun dubu, zato ker je bil tak zabavljač, njemu mi smo prišli v neko lokal, čez 15 minut se njemu cel lokal smejal. Ne? In potem on če eni ženski rekel, da je punce, usete se, tu so takoj prišle, zato ker je znov neusiljiv, zabaven, smešen način to narediti in se tako mrskero žensko spoznal, in ta res ni bil privlačen, ampak ženski mu pa, kakor jih je hotel. Tako da, ja, to, da moški, bom rekel, nasmeji žensko, to ful pomeni. Ja, siguren, ampak spet je tako, no, da rečem, tist, ki si rekel zabavljač, tist, ki v družbi stopa, spet je tako, saj jaz iz moje izkušnje govorim z leti, je... Meni danes tist, če bom prišla na neko zabavo, pa da nekdo tam izstopa in vse zabava, meni tist, rajš grem stran od njega, pa da mi je zanimivo. Jaz bom tako rekel, odvisno, kako nas izstopa. Ne? To, kar sem prej rekel, ta moj prijatelj je bil zabaven, ampak on je bil neusiljivo zabaven. Se pa zdaj sem spomnil še enega drugega, ki pa hotel biti, zabaven, pa ni bil, pa je hotel biti usiljivo zabaven, tisti pa gre na živce. No, en lep uvod sva naredila. Zdaj bi jaz sam vas gledalce mečken vprašal, če tole vse dober šlište, namreč lejte mala mikrofončke stjašo, tako ja. Da bi se moglo ful dober slišati, ampak se veste, to ne moreš prej potestirati, tako da bi vas vprašal, če se šliš dober, ali se ne šliš, če je slika ok, če je vse ok in tako naprej. Tako da ja še jaz predlagam, da greva še mečken to temo naprej, potem bova pa malo Maše komentarje prebrala. Če imate vi karkoli kaj za dodat, kar mi dva poveva, če se kaj strinjate, napište, če se ne strinjate, napište. Karkoli bote napisali, bova vesela komentarja. Ja. Je tako, Tjaša. Tako je. No, kaj bi Tjaša še dodala? Kaj pa to danes velik moških v fitness hod in so mišičasti? To je... privlačno ali ni? Mislim, men do ene meje, no, zdaj, če nekdo preveč miši čest, mi tudi ni všeč, no, tako da ne se zdaj tega lotati, če to razmišljaš. Ti nisem jaz tudi, če bi se lotil, bi zelo težko prišel do tega, da bi bil preveč miši čest. Kaj pa rečemo tudi, tako le, jaz, kaj ima malo trebuška, to zmod ženske? Ja, spet ne vem, ene zmod, ene ne, meni osebno, zdaj, če je to malo, mi je še to nekako simpatično, privlačno. A dobro, no. Simpatično. Se veš, kako pravijo, a ne, urodje mora biti pod streho, tako da... No, take izjave, ne, jaz mislim, da se to spomenijo tisti, ki imajo trebuh, ne, in se pol malo to lažijo, ne. Tako, ka samski moški, ne. Včasih sem rekel, zdaj pa nikoli več ne rečem, sej bolj, da sem samski, ki so itak vse ženske tečne. To je samo zgovor, to je samo zgovor, pa nič drugega, tako da, da ta je pa podobna, da moraš imeti urodje pod streho, ne. Ne, drugače tako, no, realno. Je lepo, da moški skrbi zase, da vzdržuje to neko svojo postavo in da se ne zapusti, a ne, zdaj sploh, če je bil na začetku fit, pol pa kaj pa zdaj pa ženo dobil, žensko kukor kol, se je pa čist zapustil in je dobil trebuh in tako naprej. Meni je lepo, da se nekako, tako kaj isto ženska, ne, da vzdržuje to, da, ker konc koncev tudi če si ti v neki formi, da si fit, vpliva tudi na psihično počutje in tako naprej in samozavest, tako da to mislim, da more biti, no. Drugač pa, eš, kaj pa mene zanima? Kaj?
Rečemo, a veš, mi ženske se skozi ful obremenjujemo, če greš pa z moškim na zmenek ali pa kakorkoli. Skozi hočemo, tako kot že prej rekel, biti pred moškim urejene v piko. To se pravi, da imamo frizuro urejene, da nimamo narastka, da imamo obrvi populjene, da smo podepilirane. Ampak jaz se velikrat vprašam, ker sem že velikrat prebrala, a vi, moški, to sploh opaste? Jaz skor sigurno. Mislim, tu neki depilirane, pa trepalence, pa to. Enkrat me ena razlaga, vidiš, imam nove umetne trepalence. Mislim, sploh nisem vedel, da umetne trepalence obstajajo, no, če sem čisto iskren. Tako da jaz to ne vidim. Dober, vidiš pa neke stvari pa vidiš, ki mogoče tudi ženske ne pogruntati, da to vidimo, pa zdaj le se naspomnim glih. Mislim, bolj take stvari, ne, jaz hitro pogruntam, če se kjera kaj zlaže. Ne, pa je ona prepričana, da jaz nisem pogruntal, da se je zlagala. Pa se je zlagala tako, kot je dolga in široka. Ne, in to me rečemo ful mod, če ženska laže, verjetno tudi ženske vas mod, če moški lažemo. Ja, ne. Ne, lej, to... To se pravi, se ne rabimo toliko obremenjevati, da bomo zmer v piko vse spedenane. Če smo vam všeč, smo vam všeč. Mislim, jaz govorim glede sebe, ne, pa bi se tudi mogoče skoraj upal trditi, da to, kar jaz govorim, da velja za večji del moške populacije približno toliko stare, kakor sem jaz. Zdaj, kako je pa pri mladih, zdaj pa ne morem jaz to točno vedeti, ne, tako da se vse skup malo spreminja, tako da... Ja, verjamem, da se je. Ja, lej. Ker velikrat ženske, a ne, tudi, mislim, dobro, jaz ne, ampak vem, da je določene veliko denarja zapravo tudi za frizerja in pol pridejo domov in mož, moški, partner sploh opazil, ni da ima novo frizuro, a ne, in smo pa ženske užaljene. Ja, evo, lej, jaz sem tudi lahko zdaj užaljen, včeraj sem bil v frizerju, pa nisi nič pogruntala. Ja, lej. Tudi po leti ti nisi pogruntal, ker sem si jaz zatokle ustrigla, pa nisi pogruntal. Nisem, res nisem pogruntal. No, ti si zvihli zatokle ustrigla. Drugač, ko smo glih pri frizurah, pa pri teh zadevah, mene samo na seb ful mod, ker nisem postrižen. Mislim, tu me pa res mod, ker mi tle začne te sivi lase, tle se vidiš, nimam žensko, jih imam bolj malo in pol tle jih ni, tle zrastejo in tu sem si pa kar, si pa nisem sam sep všeč in se moram jeti postriž. In tudi vidim, kakšne ljudi, ki jih pozna malo boljš, ne, mislim, eni se ne grejo po dva meseca postrčiti, govorim za moške in so grozni, saj meni so grozni. Pol, ko se postriže, mislim, je za 10 let mlajši in bolj normalen zgleda to. To je res, ja. Ne vem, a to tudi ženske to vidite ali ne? Ne, to je res, to se strinjam, frizura je meni tudi tako, da je postrižen, tudi brada, da ni zdaj tisto, me itak mene osebno odbije, ampak ja, to je tista osnovna stvar, higiena, tako, ko so rečemo tudi nohti, a ne, pa take stvari, no. Kaj pa brada na moških te všeč? Mala bradica, tista, veš, tako mal. Ne, kaj pa tist, una, malo ne, to je pa meni čist. To pa je lahko še toliko super, ampak to me pa tako odbije. Meni to ni všeč. Pa sploh moške ne ocenjujem, ampak mi ni všeč. Lejte, nimam nič proti, če doma, samo ni mi všeč. Veš, kaj pa ugotavljam, če sem mogoče prav gotovo. Ponovat imajo brade uni, ki so plešosti čist. Tudi a je to, pol to ja. Nadomestilo, pa nočem noben ga žal, da ne bo kdo na robe vzel. Ampak mogoče, ker tle nimaš, ne, sej tudi jaz nimam, zato si dovolim to reči. Pol moraš biti pa tle kosmet, ne vem. Meni pa tu nekaj tisti, ki so plešosti, ne, mislim, se tu bom tudi jaz hvalil, men pa to niti ni grdo, tako da tudi se veš. Ne. 2-3 leta nazaj sem se jaz čist pobril, ko je bila korona, pa sem rekel za foro, da se vidim, kakšen sem. Lepo sem se bil kar všeč, razen veš, kaj je problem. Mečkam te zjebe v glavo, če
Kakšen veterček zapiha, pa če ima omrzlo, to je problem. Zato je fino, da imaš lase, tako da... No, pa tudi tako, ko rečemo, če je moški siv, meni tudi to ni grdo. Meni je to šarmantno in a, meni pa to... To, mislim, jaz pa... Je, kaj bi se polbarval? Ne, barval se ne bom, ampak... mi no, pa niso bi že... moji sivi lase, mi niso všeč. No, zato ampak... se grem tudi... Zelo se grem, redno se strižem in se strižem na 3 tedne in se ravno zaradi tega, ko se ta sivina začne pojavljati. No, ampak rečemo, dober, eni pr že mnogo mlajših letih, ko ti so že čist sivi, a ti, če ja. Bi bil že čist siv, bi se kaj barval ali? Lej, ne vem, ker nimam tega, ampak mi sivo ni všeč. Čeprav, veš, ko sem nikaj enkrat prebral, ne? Veš, du, veš, kjeri moški hitr sivi ratajo pa plešosti. Tisti, ki imajo ful testosteron, ali kako se zgovori, in meni, da tisti plešosti pa sivi so tudi pri unih zadevah velik boljši, ki imajo velik več te energije. Ne? Tako, da, tako pravijo, ne? Čeprav jaz kar pozno ratujem plešost, pa tudi siv, ne? Tako da... da nisem mislil to sebe hvaliti, če je kdo slučajno narobe razumel. Ja, zanimivno. Ja. Ti, Tjaša, pa še ena zanimiva zadeva. Tudi, ko sem objavljal na socialnih omrežjih, ne, da bo ta live, pa tu pa so pol komentarji bili, ne, in je bilo par komentarjev, ne, da važno je, da imaš polno denarenco in da dobiš, kjer očeš. Daj mi ti kot ženska povej, koh, a to res to pomeni, da ima človek denar, ali to ne? Ja, ne vem, pri določenih puncah vidim, da ja. Mislim, se vsi poznamo take, pa verjetno tudi ti. Tako da pri določene očitno gledajo samo na to, ker jim tudi ni cilj v življenju, da bi one karkoli delale pa karkoli dosegle same, ampak jim je samo cilj, da najdejo enega tacga, ki bo imel ful denarja, zato da se bojo pač na njega prilepile in da bojo dobro živele. Tako da men osebno pa jaz pa zelo rada vidim, da da sem tudi jaz uspešna, zato da se v nobenem primeru ne počutam neki podrejeno moškemu, a ne? Ker če bi se rečmo že tukaj finančno, da bi bila odvisna od nekoga, se mi zdi, da je že tako neki tist, ki, ne vem, jaz, meni ta občutek neke podrejenosti, neke odvisnosti od nekoga mi ni všeč v nobenem pogledu, a ne? Tako da... No, to temo bomo še šli, ampak kar se denarja tiče, ne, praviš nekatere, ne, da jim ni treba delati, pa da se fino majo, pa so šminkice, drage večerje, hoteli spet zvezdicami in tako naprej. Ampak glej, prej, ko so se pogovarjali, se rekla, ženske smo bolj čustvene, ne. Ampak tu, če ste ženske bolj čustvene, bi jaz pričakoval, da se pol teži uležeš vsak večer zraven enega, ki ga nimaš rad, ki pa če nisi čustven. In jaz sebe imam deleč od čustvenega človeka. Dobar, sem čustven, fej za kašne žvali, pa um, pa tret, ne. Ampak pri teh zadevah pa nikoli nisem bil, sem bil manj čustven kot drugi. Ampak po drug stran pa, ej pa da dobim od Elona Muska žensko, da dobi put izga premoženja, pa če mi ni, da bi se mogel vsak dan zvečer ulešt, pa to ni denarja, pa ga ni, pa ga ni, pa ga ni in ne moram razumeti, da bi nekatera zato, da se bo v malo boljšem avto vozila, pa v malo boljše hotele šla, da bo z enmu zaradi denarja. Jaz to ne razumem in zato tudi ne verjamem, da ima denar tak velik pomen, kukor veliko ljudi misli. Ja, jaz pa verjam, da določeni ljudje, no se ne samo ženske, pač vsi smo taki, da jim je to pred čustvi in mogoče niti sami nimajo neke tok te čustvene inteligence in tega in
so čisto z lahkoto živijo z nekom vsak dan, tako kot si rekel, se vležejo v posloh nekomu, ki nič ne čutijo do njega, samo zato, ker jih vodi to želja po tej materialnosti. Ne? Tako da, lej. Ampak lej, jaz, pa se ne bom tole zlagal, jaz že imam ljudi, ki so zelo bogati, neki podjetniki, pa me kdaj povabijo na kavico, pa bi bilo pametno, da bi šel, ki bi lahko kakšen posel naredil, mogoče fino zaslužil, pa že na kavico ne moram z njemu jeti, zato ker vem, da je budala, da se ne bom okej, ali pa morda ni budala, pa sem tukaj različna sva, da se tudi na tisto kavico ne moram z njemu jeti. Kaj šele, da bi se mogel zraven ene ženske vlež, tako da jaz to ne razumem in nikoli nisem tu verjel, da so ženske z moškem sem zaradi narja, ali pa tudi kontra v končni fazi, zato ker jaz ne bi mogel biti. Ampak dobro, tu pač poseb sklepam, no po drug stran pa tudi ne tamle un Bernie Ecclestone, un, ki ima Formula 1, ne, ki se dune svoje slavice ločil, je pred zdobu neko 22 let staro Brazilko, on je bil pa že 80 let staral. Neki tacko, dobro, tam aj bi rekel, da je verjeten denar. Ampak drugač pa kar tako, da kar vsi, kada nas ful ljudi, evo, lejte, dejte povedati, če kaj mislite, ženske padajo na denar ali ne padajo? Je se tukaj je komentar Buraku, 85% žensk išče denar na moških. Mislim, siguran, da so ženske, ki spadajo samo na denar. To jaz definitivno verjamem, ker pač poznam tudi primere, take osebno poznam primere, da so z enim tipom samo zaradi denarja. Ampak je pa res, da je v veliko takih primerih tudi to, da je s tem tipom ta ženska samo zaradi denarja, jo on popolnoma nič fizično ne privlač, ampak ima pol največka taka ženska, pa kakšne ljubčke, pa tako naprej. Ne. To vse razumem, samo ne razumem. Kljub temu, da ima ljubčke, pa še gre ljubčko, pa se ima fino z njemu, ampak pol, ali še tisti dan, ali pa naslednji dan, se mora pa hunmu svojemu možu, ki jo financira vlešt in kako to gre, jaz to ne vem. Jaz bi raj, ne vem, v drvarenci živim, ki pa da se moram... Vse za lagoden življenje, Tomaž, ja ne vem, lej. No, jaz sem tle dal anketo, ali ženske padajo na denar, pa dejte odgovor. Vidim, da večinoma ljudi vidim, da najbrž imam jaz pa res narobe, ker 84% ljudi prav, da ženske padajo na denar. Tako da, zanimivo. Mislim, lej, se to je tako, to je podoben, ka večina, dobro, pa ne samo mladih, da namo zdaj mlade obsojali, veliko ljudi v življenju išče najlažjo pot skozi življenje. Ne? To je se vidi že pri poslu. Eni ne bi delali nič, ampak bi ful zaslužili. Ne? To se pravi, ne vem, vsi bi to, kaj bi zdaj kripto, vsi bi samo neki nekam kripto vložili, da, samo da bi ful zaslužili, pa da jim ne bi čist nič treba delati. To so pač taki ljudje, ki so drugačni, ki sem rečemo jaz, pa ki si ti. Ne? In isto je pri partnerstvu velik ljudi, ki jim in ženskam in moškim, ki je v bistvu vsem, a so s tistmu, ki jih privlač fizično in psihično, ampak samo gledajo, kako bo čim lažje prišel skozi življenje, da mu ne bo treba delati. Tako da jaz to čist verjamem in... No, sam jaz bi rekel, da je tu trdo prgaran lagoden življenje, če mora za enmo biti, kaj ti ne odgovarja. Tako jaz mislim. Za me bi bilo tu trdo prgarano, lej. Dobro, da se ne bomo čist v ta denar zaplel, dejansko imaš pa ti, Tjaša, prav lej 80% žensk, prav tle gledalcu, da padajo ženske na denar, 81%. Tako da, če še niste odgovorili na anketo, dejte odgovor.
Zdaj pa glede na to, da je Tjaša povedala, kaj je ženska na moškem všeč, bom pa jaz povedal, kaj je na moškem oziroma men všeč na ženskah. Vabljeni pa tudi vsi moški, ki tole gledate, da še vi napišete komentar. Dejte kar zdajle komentar napisati, kaj vam je všeč na ženskah, kaj je tisto, na kar padete, da je to tisto ta glavno. Dušan je napisal, da so v njegovih mladih časih padale na motorje. Jaz sem tudi imel motor, Tjaša, včasih, veš. To... A zato smo je tukaj žensk. Ti, lej, je pomagalo, to pa priznam, da je pomagalo. Ampak, veš, kaj te bil mečken un, mislim, se lej, tu pomaga, ne, ampak, lej, jaz poznam cel kup breku tipu, ki je njihovo finančno stanje prej slabo, kot dobro, pa imajo velik žensk. Poznam pa ful bogatih, ki pa še nikoli niso ženskega spolnega organa videli. Tako da, lej, tako je, ne, in zdaj je pa seveda, ne, lej, če neki tip, bom rekel, poprečnega izgleda, pa tako, je pa, če ima neki dober avto, je pa malo pomaga, ne. Če me se tudi spomnim enega mojega prijatelja, on je mu zmeram avto noter spucane, ono v piko. In vem še men, kot moškemu se bilo lušno v njegov avto vsas, ne. Ne pa tako, ko imam jaz, ko zdaj, če mi kdo pride, moram najprej malo nazad in sedeš vse zmetati, da se sploh makam vsas, ne. To sigurno ni dobro, ne. Tako da... no, da jaz povem, kaj je pa men pri ženskah všeč. Men so bile zmeram všeč neke take tihe, neopažene, take, ki niso neko uspredje hotle biti. Tudi breku, ne, če taka malo ranljiva, da zgleda ena boga revca, taka je bila men ponavadi všeč, ne vem zakaj, kaj imamo to moški, ja. Zato moški smo tudi tisti, ki moramo žensko braniti, pa a je bilo mogoče tukaj v podzavesti, ker tudi ljudje imamo zavestno razmišljanje pa podzavestno razmišljanje in podzavestnega se ne zavedamo in ne vemo, kdaj sami ne vemo, zakaj nam je kdaj kaj všeč, ne. No, pol zelo mi je pomembno, da je delovna. Jaz sem nekaj let nazaj imel eno punco, ki sem mislil, da mi jo je sam Bog poslal. Sem rekel, enkrat v življenju imam pa tudi jaz srečo. Bila je 16 let mlajša, ful lušna. In sem rekel, tole pa moram zdaj tudi zaden cajt, da resno zagrabim, ne. A je bila tako lena, da so zaradi tega nehala. Res, zaradi tega in mi je še sodelavc, ki so bila malo bližji skrb, pri meni je pol delala, ne. Se mi je službo ponudil, se še kot študentka, in je ta sodelavc, ki so bila tako dost bliz, tako da so si vse povedala, on mi je rekel, ti, veš, kaj bi bilo boljše, da ti to te svoji daš plačo, pa da nič v službo ne hod, zato ker še druge moti. Ja, tako da sploh ni dobro, ne. In se... A pa se skaj pogovoril pa z njo? Sad se človeka, ma, če nimam, tak, ne moraš spremeniti. Jaz ne moram spremeniti. Sem pol še tudi, lej, vidiš pol, tudi celo starša me je pelala in tudi vidiš, da že pri starših ni bilo neke vole do dela, je bila tako vzgojena najbolj, tako da tle ni bilo. Nisem se, jaz v takih stvarih narad pogovarjam, jaz, ali je, ali pa ni, ne, tudi zdaj, ne vem, ena stranka, bi da mi nekaj za njih delamo, nekaj čist in da bi on dober plačal. Aha, si kako pa bi vi to dober plačal? In on je ceno povedal, pa ne pretiravam, saj 10-krat prenizko. Vse 10-krat prenizko. On se je sploh vso zadevo neke lide, da bi mi nabirali. Lide, veš kaj je lidne, se pravi povpraševanje, se pravi neke potencialne stranke. Ne?
In on je bil pripravljen plačati lit 2 evra. Človek, in tu gre za neko specifično zadevo, tu ne gre za neki dopust, ki so vse ljudi. To je bilo nekaj iz področja enega industrijskega lej. Če bi mi on ponudil 40 evrov za lit, ne bi bil pripravljen delati. Ampak pa se pa on, ki se rekel, ne, to se pa vi čist narobe predstavljate, to je veliko težje, kot vi mislite. Jo, no pa povejte, koliko bi pa vi to računali. Meni se nisem sploh hotel naprej ne pogovarjati, zato ker on je že v prvi fazi tukaj tako neumnost rekel, da ne vem, tudi pol, kam mu ne je srečen 40 evrov, on bi mu skozi občutek, da sem ga hotel nategniti. Mora biti obe dve strani in jaz, da je ona, jaz se ne bom spreminjal. Če ni bila delovna, ni bila delovna. Kočem se pogovarjati z njo. Tako da no, to delovno mi je tudi pomembno. Drugač pa ne zdaj tist moški pameten, ki je, ne, če si če družino ustvariti, išče žensko, ki je neki družinski tip, ki bo dobra mama otrokem in to je to. Zdaj tukaj, ki si vprašal, da napišejo oni, a ne, zdaj komentarji so bolj to, kar se tiče vizualnosti, a ne, tukaj Marko je napisal rit, na kaj pada pri ženskah, Borako je napisal na ženskah, so mi všeč noge in rit. Tako da jaz bi rada, da še tudi vi napišete, kaj ne zdaj vizualno, kaj ti skar vidiš, ampak kaj tako karakterno vas pri ženskah privlači. Ti pa, da poveš, kaj pa vizualno. No, da mečkem tole komentiram, noge, rit in tako naprej, ne. Lej, škaj je nekaj zanimivo, da nikoli se veš, fantje, mladi, ki smo bili, pa tudi še zdaj, ki smo stari, radi komentiramo malo ženske, una ima dobro ratuna, una tret, ne. Ampak, veš, da ko sem bil jaz mlad, nikoli se nismo pogovarjali, da ima kjera dobro rt, da ima dobro postavo, samo gledali smo čelušna obraz. Čeprav, če zdaj dobro pomislim, ne, podzavestno so mi pa bile všeč une, ki so imele dobro postavo, ampak to je bilo to, ko sem prej rekel, podzavestno razmišljanje. Tako da ja, sedaj mi je zelo všeč, če je ženska med malo športnice bi rekel, ne, tako da jaz bi rekel, na tu padam, ne, in meni, jaz če vidim eno žensko, da teče, ma kaj še dobro ne vidim, mi je že avtomatsko všeč. Ne vem, en tak občutek, aha, neko zdravo življenje, tudi sigurno manj tečna, če hod teč, ne vem, mislim, kakršnakoli fizična aktivnost, mislim, športna, naredi človeka bolj zadovoljnega, se tudi oni endorfini se izločajo, to je hormon sreče. Tudi bolj privlačen si, če... Sigurno in vse je boljš, ne, tako da to me ful privlač, ampak zdaj, če bi bil zdajle mlad, pa s to pametjo, ki jo imam, jaz prav ne bi maral ene, ki je ful lušna. Prav ne bi jo maral, bi rajš videl, da je manj privlačna, da ne bom jaz razmišljal, da sem predober dobil, ampak da bi ona imela v glav, da je ful dober dobila glede na sebe, ker lej, tista ženska, ki je lušna, lej, ima cel kup usvajalcev in se tudi zaveda, da je dobra in se tudi vede, če jo jaz skenslam, da jo tamle 10 čaka, ki bi znoblo, ne, in to je potem čist drugačno obnašanje in vseč. Tako da jaz bi zbral, ne bi lušno zbral, mislim, prav ne bi hotel lušno, čeprav, ko sem bil pa mlad, sem pa zmrem se za podu, ki prašič ognilo bučil tisto najbolj lušno in s tistem najbolj lušno sem imel tudi največ problemov, ne, tako da da tu je seveda zdaj nekem mladem, da bi tu razumel, pa da bi rekel, ne bom jaz, je nemogoče. To z leti pride, ja. To z leti pride, tudi ki ni več tukaj, ne, tudi te, bom rekel, ne,
takrat, ko si mlad, ne, to je ona spolna moč na vrhuncu, ne, to bi 24 ur na dan, če bi bilo treba, ne. Po, ko si pa malo starejši, se pa malo umeriš, pa tudi le malo izkušen dobiš. Vidiš malo svoje stvari, analiziraš na koncu, tudi svoje kolege, ki imaš, vidiš, kako je in mene psihologija zelo zanima, sem veliko knjig prebral in narajš take knjige berem. In potem tudi mečkem analiziram, pa ne zdaj, da bi hotel, ne vem, koga takole, kakšen par opazujem, neč da bi kaj slabega hodil, ampak tako, mene to zanima. Jaz sem tudi v srednji šoli, sem bil vse na cvekih, razen psihologijo, pa računalništvo sem upa pet. In psihologija je tudi ena taka moja ljubezen, ki me ful zanima. Ne? Tudi zanimajo me une stvari. Ne? Jaz pretečem tukaj, kukor mi glava da, se pravi, tukaj, kukor se v glavu prepričam, da lahko. Mislim, aj, je nekaj neki limit, ampak jaz mislim, da tu te možgani naši so ful nekaj posebenega in zato ljubezen do tega ukvarjanja. No? No, da preberem še. Roman je napisal humor, da mu je všeč pri ženski. Matej je napisal preprosta in nekonfliktna. Je, to se z Matejem strinjam. Dušan je napisal lepota in vse mora biti kombinacija obojega, recimo 70% pameti pa 30% lepote. Burako je napisal, da mora biti duhovno zrela. To se tudi strinjam, mislim, tudi jaz pri moškem to... Kaj to pomeni duhovno zrela? Ja, mislim, jaz to tako mislim, da veš, kaj hočeš. A veš, ko si rečemo mlad, pač v različnih letih dozorimo. Ne? In dokler nekdo še ne ve, kaj bi sploh v življenju rad, kaj so mu prioritete, to za me pač ni zrela oseba. Ne? No, sam jaz mislim, to se strinjam s teboj, kar si reža, sem to duhovno zrela, ne vem, če je bilo to mišljeno, ne. Zdaj, če je bila to mišljena una duhovnost, ne, ker ženske padajo, pol, ki jim mečken v življenju dolg čas ratajo, pol pa začnejo hoditi na neke tele razne duhovne seminarje, tečaje in neko novo razsvetljenstvo doživijo, ne, in pol od enega znanca žena, ki ima ta dva otroka, mu je rekla, mi je rekel, da se ločujeta. Jaz sem mislil, da si je un, ki je uspešen podjetnik v mislu, kakšno mlado, tudi po mislu nisem, da bi njega ženska pustila. Sem rekel, zakaj pa? Prav ja, ona tako hoče. Sem rekel, zakaj? Ja, prav, da bi rada nekaj več. Sem rekel, ona je stukat več dobila, ki je tebe dobila, kar je kadarkoli sanjala, pol pa tamle en duhovni učitelj, spočit, nikoli še delal, pa hiter prepriča. Ne? Dobar te duhovnosti. Ne, tako da, ne vem zdaj, kako je bila ta duhovnost. Ja, no, jaz, okay, čim je ženska v duhovnosti, to je pri meni minus. Ne, tako nimam kaj, ki mi tam nekaj hod v Indijo, neko razsvetljenstvo iskati. To sem tudi zdaj mu par dni nazaj išče rugatom intervju, nisem ga še objavil, ker čakam od njega potrditev. In je tudi rekel, ne, da se bote videli intervju, je rekel, da tisti ljudje, ki hodijo v Indijo, iskati neko razsvetljenje, da tisti so na napačni poti. In jaz tudi tako mislim, no. Čeprav bote rekli, ne poznaš zadevo, ampak, lej, ne vem. Ja, v glavnem pametna, delovna. Mene privlačijo ženstvene ženske, napisal, kaj so, ne iščem moškega v ženski. No, to tudi se bolj ne bi mogel strinjati, ne. Tudi nisem mi všeč neke ženske, ki boš v lokalu, pa bo ona najbolj glasna. Ja, lej, za žensko to ne paše, mogoče za moškega ja, za žensko to ne paše, tako kot tudi za žensko ne paše in tudi ne bi ženski nikoli dovolj, ne, da ona 50 kilske žaklje cementa nos. Dobro, zdaj so 25 časov bili 50. Pač, lej, ja, ta ženstvenost, to je to.
Sonja je napisala, mislim, da so sedaj dekleta čisto preveč umetne in so operativno obdelane, da so si kar podobne. Ne vem, kako moški gledajo na to. To se strinjam, Sonja, to je res. Jaz tudi ne vem, kako moški gledajo na to, ampak meni je to čisto... No, meni je to tudi čisto mem, tako da... Jaz mislim, da vsaka tista neka pomankljivost, ko jo vsak ima, ne vem, je to malo tak zavihan nos, kar kol tacga, je v bistvu simpatično. Ne? Mislim, to je tisto... Dobro, ne rečem zdaj, če imaš ti res ful nek problem, ekstremno, ne? Ampak res pa ne razumem, zakaj danes vse punce hoče imeti taka usta. Res mislim, ne razumem. Jaz se prav vprašam, če hočejo biti nevšečna moška, ker meni to ni všeč, jaz to ne, naši južni bratje pravijo, ne bi diral ni sa štapom. Res, ja. Ne vem, jaz ne vem zdaj sicer, kako moški gledate na to, ampak jaz to ne razumem, zakaj ženske hočejo. In dejansko, tako, kaj Sonja napisala, pa se so si vse podobne. Mislim, jaz toliko ženske zdaj zasledim, rečemo na Instagram, pa se to so res, vse so se pomajo, pa še te tripalenci umetne gor, pa ta usta, pa se sploh več naločeš, kjera je kjera, no, ne vem. No, meni to je čist smem, ampak bolj, ki zdaj le razmišljam, ne, pa tudi malo nazaj, ko se spominjam, lej, skromna, poštena, pridna, neistopajoča punca, v tako bi se je zatrapal tako, da ne bi 5 metrov videl naprej. Ne. Se spomnim enkrat, en primer, eno punco sem osvajal in tako, občasno sem jo malo usvajal, nisem glih mu nekih šans, najbrž velikih, in sem tu vsake toliko cajta malo poklical, pa mečkem potipal, če bi se kaj dalo. In enkrat se pa tudi nekaj pogovarjava in se zmenva, da greva smučati. In ona je bila z Gorenske, je z Dolenske in smo šli na Krvavci, na Krvavcu tam na parkir placu se dobimo. Ona s svojim avtom in s svojim avtom. In jaz na presenečenje vidim, zno pride še na druga punca. Nekako mi ni bila popolnoma neče všeč, tako bom rekel, vizualno pa to. In sem bil tudi malo slabe volje, sem rekel, aha, pripeljala, ker to ne ženska, če gre, mislim, če ena ženska, še eno žensko zraven vzame, to je zato vzame, da ne bo un tip preveč težil. Ponavati tako sem rekel, evo, tlele vse skup. Šlo, povod. E, posel se bo enkrat zno pelal na sedežnici, ki je bila dvosedežnica, jih tako je prišlo. Se pa pogovarjati začela, pa vidim taka skromna, simpatična, nasmeja, taka simpatična, naravna, čist, čeprav ne lušna. Sem pa kar prišal to, sem pa uno začel usvajati, ker uno, pa je bila una, kot če bi jo ljudje ocenili, moški bi si rekel, ta lepotica, ta pa ne glih. Ne? Yes. Tuk simpatična in na take, rečemo, jaz padem. Ne? Pa se to tudi ženske pri moških, se to... To sem tudi že jaz povedala, ne, da en moški je lahko vizualno še toliko privlačen, ampak če, ma, če se ne obnaša lepo, če je neko, ne vem, frajere špila, če ima neko uno energijo tako slabo, ne vem, mi je veliko bolj všeč, kot si rekel, vizualno ne toliko privlačen fant, ki je pa simpatičen, prijazen, skromen, tako da... Čeprav na to, kaj ti govori zdaj, ne, Tjaža, tam, ko sem jaz pri kakšnih taki spal, ne, se ni dobro končalo. Kako? Ja, mislim, lej, jaz sem, mislim, moje izkušnje so tam, ko sem baraba izpal, ko sem bil baraba, je najboljšlo, sicer to ne razumem, ampak lej, tako je bilo. Ti si video, moj si gledala, kako sem eno punco osvojil. Ja. Si, no in kva praviš? Ja, če iskreno povem tega v tebe, mislim, ne bi verjela, če ne bi ti to povedal. Jaz tebi vse verjamem, kar poveš, ker vem, da se ne lažeš.
Ampak, če ne bi tega videa pogledala, pa poslušala to tvojo zgodbo, ne bi verjela, da je to resno. Tako da, da si se tako v bistvu obnašal. No, obnašal. Mislim, obnašal sem se grdu, to je res, ampak bi verjela, da ženska na tako barabo pade. Ja, bi, sej pravim. Ko si mlad pa neumen, oziroma ko še nisi dozorela, kakorkoli, padeš na marsikaj, se sem tudi jaz. Se jaz tudi priznam, ko sem bila stara, ne vem, 20 let. Si bila glih tukaj neumna, kao ona moja. Ja, nisem bila dost delat stran, se priznam, pa se to ni nič tacega, če pač priznaš. Mislim, jaz sem mnenja, da skozi vse stvari moraš v življenju iti, vse moraš skozi dati, kako pravijo, se moraš noreti, moraš to, moraš un. In to že drži, ne? Ker tudi take stvari treba skozi dati, če ne drugega so ti šola in se z tega veliko naučiš. In jaz sem vesela, da sem jih takrat dala skozi in da danes pri teh svojih letih, da nisem več toliko naivna, ne. Lahko bi bila pa še danes toliko naivna, pa še do svojega, ne vem, 50-ga leta bi bila lahko toliko naivna, če ne bi določenih stvari prej dala skozi, ne. Tako da, je pa to zanimiv video, tako da res vam priporočam, da si ga pogledate. No, sam pogledat ga ne more, ker vsak, ker to je med unem mojem privat videi. In lejte, jaz sem dal link, pa zdaj ga bom dal še enkrat. Kliknite na ta link, spomnite tam obrazec in boste dobili dostop, da si boste lahko te videe pogledali. Zdaj, zakaj ne dam, da so javni? Zato, ker bi bilo preveč zgražanja, kakšne ženske bi me čist napale. Čeprav, kakšne tudi pohvalijo, zato, ker sem iskreno povedal, pa ni ta video, namen tega videa, da bi se jaz kaj hvalil, ker sem take stvari počel, da me je tudi mečken sram lahko, ampak to je, bote videl, to je za film pusnet, ni Tjaša? Ja. Mislim, ampak problem bi bilo, ker ljudje, jaz tudi vem, če te ta video gledal, lejte, vsaj ena tretjina, bote mislil, da sem se zlagal. Pa se nisem, čistnice nisem zlagal. Lejte, točno tako je bilo, kukor sem napisal. Tako da kliknite, spomnite obrazec in bote dobili dostop, to ročno pošlem, tako da malo potem live bote dobili dostop. Pa ni to edini video, ta privat, sta še dva druga, tudi zanimiva, pa še zdaj četrtega bom v roku parih dni posnel, pa ga tudi gor dal, pa bote tudi dostop dobili. Tako da tisti, ki pa bote gledali posnetek, bom pa tudi opis tega video posnetka dal ta link, pa si lahko pogledate. Če skorka, da bi telenovelo gledal. Ma jaz mislim, da je to bolj zanimiv. Telenovele so zmišljene, to je pa čista resnica. Tako da. No, sam nekaj zdaj jaz, da še povem, preden nadaljuje vas komentarji. Jaz vas pa prosim oziroma pozivam, če se lahko tisti, ki še niste, naročeni na Tomažov YouTube kanal, da pritisnete gumbek naroči se, pa pritisnete tist zvonček, zato ker jaz vem, poznam Tomaža, že dolg let sodelujeva in res Tomaž se zelo, zelo trud. Tudi danes, je prišel, se je pripelil iz Dolenjske v Medvode, zato da sva midva posnela tole, pa še prej sva posnela dva, tri videe. Tako da Tomaž se res trud in mislim, da si zasluž, da se naročite na njegov YouTube kanal. Ves to nič ne stane, vzame vam eno sekundo, te pa to ful veliko pomeni in jaz vem, da mu to veliko pomeni, tako da... No, hvala Tjaša, da si tole pozvala, ker drugače ponovati sam pozovem, pa je lepš, če nekdo drug, tudi niso se zmenila. Tako da ja, res, lejte, s tem YouTubeom se kar trudim in mi velik pomen, če me gledate, pa ni to povezano z nobenem zaslužki, znač, pač... Meni je to super delati. To je največja nagrada. To je največja nagrada. Jaz bi tudi rad videl te vse moje potovanja, da bi jih bolj ljudje gledali. Mislim, da so zelo zanimive.
Tako da, rad pa tudi take le stvari snemam, ne sej. Pa tudi une te moje zgodbice, ne, tista, ki sem rekel, da je sam privat, ne. Sej, iz tiste se lahko kdo kaj nauči, je tako, in moški in ženske. Ja, to so če življenjske stvari. Ne, in, tako da, rad povem, pa lej, mogoče bo to še zanimivo. Sej, dober, teh zgodbic nikoli takih ne pozabaš, ampak mi bo pa zanimivo to, ko bom 80 let star ali pa 90 pogledat, ne. Ja. Pa se malo spomenit, ne. Tako da, to je no, to. No, pa še, koliko imamo zdaj lajkov, dejte vsi še zdaj, ko gledate, en lajk stisnit na tale video. Bova tudi zelo vesela, no. Moram pa zdaj en komentar prebrati, sicer še malo za nazaj, ampak mi je bil tak zanimiv, kaj Sos je napisal. Ženske ne odreagirajo razumsko. Ko ženska naleti na dobrega jebača, ji je malo mar za vse, tudi za lastne otroke, če jo nekdo vrhunsko obdela. In zdaj jaz bom pač, mislim, priznala, to je res, to siguran drži. Zdaj, zakaj je temu tako, ne vem, ampak ženske velikrat zgubijo ta, ali pa zgubimo ta razum. Dobro, sicer res mogoče tudi moški, a ne, ki v določenih situacijah, ampak ja. No, jaz sem te razume zgubljal, ker sem bil mlad mogoče, ne. Zdaj le pri teh letih ga pa sigurno ne bi, ne. Oziroma, lej, če si to pripravljen ti, zaradi temle, ki enega srečaš, ki ti je malo všeč, pusti družino, po domači povedano, zajebati otroke, to je tudi dosti slabo. To tudi pomeni, da ti svojo žensko nisi nikoli bil zadovoljen, če si to pripravljen narediti. Ne? Ker, če si zadovoljen, ne boš to naredil, ker se tudi preveč bojiš, da boš zgubil. Ne? To je tako, kaj jaz, ki grem na kakšne sestanke. Ne? Če grem tam se pogovarjati za en posel, za 200-300 evrov, se bo to zelo grdo šlišati. Ne? Se nič ne sekiram, če 5 minut zamudim. Če grem pa v neko firmo za en oreng posel, grem pa jaz tudi eno uro prej. Pa potem eno uro v avtu sedim, pa ali neki po telefonu tipkam, ali grem na neko kavico, celo tako pregruntam, da to, če mi je avto crknu, da mi nekdo od sodelovcu pride, mi svoj avto da, jaz grem naprej na sestanek, on pa pol ta moj avto zrihta. Pač tako je to in zdaj, če si ti pripravljen svojega partnerja prevarati, to sem pomeni, da nisi zadovoljen z njemu. In jaz bi tudi tako rekel, ne, če bi zdaj mu resno žensko, pa da me prevarala, breku, hvala Bogu, škoda, ki me nisi prej, itak vidim, da ti jaz nisem dost dober in zakaj bi tudi to trpela v tem razmerju. Mislim, in ti, in jaz, ne, mislim, moški se tudi na to zatrapamo, če vidimo, da je ženska v nas noro zaljubljena, saj jaz sem tak. No, no ali tukaj je mi napisal dober komentar. Ti jaz povem, zakaj je tako pri ženskah, zato ker doma ne štima, tako ko si rekel. In ko ženska spet začu, da se jo nekdo želi in da jo dobro poštima, je spet nabita s tisto energijo, ki jo doma det ne da. To je res, a ne, pač ženske, pa tudi moški, skozi rabimo tist neki v zakonu ali pa v partnerstvu, ne smeš pozabiti na partnerja. Ne smeš ga zanemariti, ker slej ka prej, če boš ti či zanemaril, v obeh primerih govorim žensko ali pa ženska moškega, a ne, bo ta iskala drugje. A ne, tako da skozi mora biti neka tista napetost. Tudi malo napetost je tudi mora biti, no. Ja, vse, mislim, dejansko je tako, za odnose se treba ful truditi, pač tako je, a ne, in ti, ampak jaz ti jašem tukaj šlišem, ne treba delati na odnosu in tudi red. Mislim, se pa to močkem trapasto zdi. Mislim, če se ti z nekomu dobro imaš, pa če se štima, kaj mora zdaj ti še delati na odnosu? Ok, če se dobro štekaš, že tako, pa da vse štima v redu, sam veliko je pa takih, tudi jaz poznam veliko primerov,
ki so poročeni, imajo otroke, ampak živita čist en in druzga. Čist. On ima svoje stvari, ona ima svoje stvari, v bistvu samo upata, da, da otačim ben skupi, ker si greste na živce in tako naprej. Ne? Na to je, ampak tle nimate kaj rešiti, nimate ja. Kaj delati na odnosu, na partnerstvu, če ne gre, ne gre, adijo. Ne vem, se jaz tako gruntam, čeprav verjeten poznam tudi primere, ki so bili ustrajni, pa so zdržali v nekih vezah, ki jaz ne bi tudi 5 minut, ne. Ampak vidiš, zdaj po 20 letih so pa srečni, tako da mogoče jaz tudi prehiter obupam. Ja, no, ampak ne, tukaj je spet napisal, da po 10-20 letih ta energija pade, a ne, in jo nikakor ne moreš dati partnerki partnerju, a ne, in jo pol ti jo dobi od neki drugi, a ne, sam, ne vem, to je tist, če si ti zrel, pa da veš, kaj hočeš, se treba zmer zavedati, se vsi lahko prevaraš, tudi, mislim, vsako priložnost lahko izkoristiš, tudi če imaš samo 5 minut časa, pa lahko prevaraš partnere, če ga želiš, a ne. Sam treba je pa pač dati na tehnico, zdaj, če imaš ti nekoga rad, pa če se imaš z njemu fajn, zakaj boš zdaj za tistih 10 minut užitka z enmu vse to zajebal, a ne? Ja, točno tako, za 10 minut, dobro, ajde. Rečemo, da ima odleka 10 minut, ne? Ok, pa tudi če ena ura, pa dve, ampak a ne, se sleka prej čuš zuno osebo, ko te zdaj toliko pali, bo, tisto ti bo isto ratala, ne? In pa lahko v bistvu skozi samo menaš, pa menaš, pa menaš. Tako da včasih se je treba malo v zobe ugrizant, pa a ne, se zadržati, pa se zavedati, da ti več pomeni to, kar imaš, ko se z nekomu dobro štekaš, Tudi v podjetništvu pravijo, ne, drž se tiste stranke, ki jo imaš, tista je boljša, ki pa tista, ki na nov iščeš, ne. Tle pa tudi nekaj na tem. Ja, podoben, ja. Drugač pa, Tjaša, eno stvar pa nisi povedala, ker tudi pri tebi vem, da tu ne pali, ne, kaj je ženskam zelo na moškem všeč. Kaj? To je pa ples. Ti ne maraš plesa, ne. Če sem te prav razumel. Ampak to si najbrž, da čist edina ženska, ki ne mara plesa. Ki jo poznam, ki ne mara plesa. Sem v manjšini, ja. Tako da jaz, ko sem bil mlad, sem hiter pogruntal, da največji frari po diskotekah so tisti, ki plešajo. Tudi jaz opažam to. Opažiš, no? Ali pa tole, ali pa na veselicah. Na veselicah. Ja. Tist, ki pleše, tist je ta glava. Ker tudi vidim, da veliko žensk radih pleše in ja, siguran. Sej, jaz sem zelo taka izven serijska, ampak ne, plesati res ne maram. Tako pa da... zakaj ne? Da, že sploh ne vem. Niti priznam, da niti ne znam, mislim, pa sej grem plesati, ampak nimam, ni mi sploh všeč to, ne vem, čudna sem. No. Ja, meni je pa ta ples zelo všeč, sicer mi je bil všeč iz vidika osvajanja, ne, da bi kar nekaj plesal. Ete, jaz tisto, ko sem plesal, sem jo zmeram osvajal. Dobar, redko kdaj, da ne, ne vem, z mamo sem še enkrat plesal, mame seveda nisem osvajal. Ampak nisem videl nekega užitka v plesu, ne. Drugače vse ostalo pa ja, mi je bilo pa to noro dober in jaz bi zdaj kašnem fantem ali samskem svetval, ne, če ne morate ženske dobiti, pejte na neki plesni tečaj. Še eno dobro foro sem jaz pogruntal, je tu že dolg cajta nazaj, se ni nič posebenega, ampak čist enostavna, bo te rekli nič posebenega, samo je fejst posebenega. Jaz sem drugač odlično plesal v kmečki foxtrot, ko smo plesali po diskotekah, plesih in tako naprej, ampak drugač sem pa jaz, kar se moje motorike tiče, jaz rabim nekaj časa, da mi ukri pride. In to sem že pogruntal, ko sem karate treniral kot otrok. Pa potem tudi tajski boks, pa kickboks, pa to. To motoriko, da dobim, rabim nekaj cajta. Pol, ki dobim, jo dobim. Se pravi, to je ono, da ko ti plešeš, ali pa, če se boksaš,
da ne razmišljaš, kako boš boksno, pa kako boš stopil, ampak da je tu v podzavesti. In jaz za to rabim nekaj časa. Običaj več kot drugi. No, in takole sem šel na plesen tečaj salsa, rečemo, in sem bil tam, na začetku sem bil najbolj nesposoben, ker jaz sem mogel skozi gruntati korake, gruntati. Ampak, ko sem naredil eno določeno, ko sem tukaj cajt treniral, mi pa preskočilo in mi enkrat mi je un, ki je učil nas, rekel ti, ko si ti kaj ful treniral doma, kaj, rekel, za 300% si boljši. Sem rekel, ne, samo preskočil mi je. No in možda sem se pol foro naredil. Posem, pa ko sem se spet nekam na začetni tečaj upisal salse in jaz nisem povedal, da sem že kdaj plesal. Jaz sem rekel, začetnik čisti. In posem bil pa ta glaven frajer, kuk hiter, jaz to vse obvladujem. Tako da, fantje, makar naenkrat hodite na dva začetna tečaja, pa na vsaki imejte drugo plesavko, pa bote jaki frajeri, sigurno. Tle je napisal, Tjaša rada pleše, sam se je doma norce delal, pa zdaj ima, pa ima odpor. Ne vem, to sem po mojem enkrat omenila, ko smo bili mi skupaj. Ni se norca delal, sam, jaz sem tista tipična športnica, jaz sem ful dobra za vse športe, tako hiter, vse obvladam in tako naprej, ampak za te take druge stvari pa nisem. A ne? In Domen je sam rekel, da nimam ritma. V bistvu sem plesala na veselicah na začetku in potem se je malo tako, ja, imam en tak poseben ples in mogoče me je to tako res malo. Ampak zdaj pa res ne maram, ker imam tudi kolen poškodovan in me je potem zmeri strah, da me bo kdo kaj butnil. In potem tudi zmeri povem, ampak itak mi fantje ne verjamejo. Ne, ne verjamejo, ti jaz ti ne bi verjel. Ko pridejo do mene, pa a greš plesat, ker tam pač sedim, a na edina, pa jaz rečem, ne, ne grem le in kolen imam poškodovan, ampak se mi ne verjamejo, ampak je pač res, ne, tako da. Dobro, tako da zdaj bote vedeli, da Tjaša res ne mara plesati, pa še kolen ima poškodovan. Tako. Drugač pa Tjaša, veš, še ena zadeva, si sem rekel, sem kar nekaj knjig prebral in tole zdaj, ko bom povedal, je iz knjige 59 sekund, ki je odlična knjiga, ne samo za te zmenkarije pa usvajanje, ampak za vsa področja življenja. To je knjiga, ene 250 strani, fantastična knjiga. Tam je tudi pisalo, ne, da ful se dva zalupta, če nekaj skupaj delata, ne vem, da sta na nekem tekmovanju skupaj, ne, rečemo, prav tam je, prav tu je upisano, ne vem, da greš nekam na, ne vem, na neki prireditev, pa ko imaš neka tekmovanja zastopaš, da bi tu bilo, pa da sta dva par in da se to skuburita, pa tako naprej, da tu se ful ženska, bom rekel, zalup v moškega in tudi moški v žensko, sem bolj žensko. Rečemo, en tak primer je, rečemo, Tina Maze, pa ta njen Masi, ki je bil trener, ne, skup sta delala in vidiš, je preskočilo, je pač nekaj tacga skupnega, tako da to knjigo si, fantje, preberte, pa tudi ženske, pa ne samo zaradi teh partnerskih odnosov, tudi vse drugo še je noter. Je ene 8 poglavi, ta partnerstvo je samo eno izmed 8. Tukaj so dobila komentar, Dar Terapi, Darko Pregal. Zrele osebe ne potrebujejo delati v odnosu, ker je že odnos sam, dober sam po sebi, vendar tak odnos lahko deluje samo, če se dobita dve osebi, katere imata poštiman odnos s seboj oziroma so čustveno zrele. To je tudi res, da se tako pravijo, da vsak, ko zaključaš eno vezo, da ni dobro, da greš takoj drugo vezo, da moraš ti stvari sam s sabo tudi počistiti, a ne, ker če greš ti ranjen, prizadet v neko novo vezo, je v bistvu tudi ta nova veza že obsojena na propad, ker boš ti te svoje komplekse, te svoje težave rešval skozi tistega partnerja. Ti moraš biti, to se strinjam, čustveno zrel sam pri sebi, stvari moraš imeti poštimane, iz preteklosti določene zaključene, ne, da v bistvu iz teh preteklih partnerstv prenašaš to pol naprej. In te neke vzorce se pol ponavljajo in tako. Tako da ne vem, jaz mislim, ja, da moraš imeti. Ja, to posebej še ne. Zdaj, če nekdo, če si ti tist, ki te je partner pustil, je sploh problem, ne?
Drugač pa običajno, če ženske končajo vezo, ne, jo običajno končajo, ki imajo že enega drugega zbranga in se tudi že z enemu drugemu dobivajo in se potem sam zamenajo. Tako da... Tjaša, mene zanima, kako je ženska všeč višina moškega. Moje izkušnje so take, da imate raje više moške. To sigurno drži. A veš, da v bistvu moja prva dva fanta, v osnovni šoli, no, ampak pač prva dva fanta sta bila oba zelo majhna. Tako da ne vem, jaz niti ne gledam tako na to. Imela sem samo enega zelo visokega fanta, ki je bil tudi odbojkaš tako kot jaz, ampak mi prej všeč, če manjši, ki pa toliko višji od mene. No. Ti si res pol Tjaša izven serijska, ker... Jaz mislim, ne, lej, enkrat sem v en seminar in ne vem, kako je na to temo prineslo, kako ženske iščejo partnerja, kakšen ga želijo. In je ena rekla, lep ga, da bojo otroc lepi, ne. In ja, se tukaj je neka logika, ne. Rečemo, moški, zakaj imamo moški, Zakaj so na moškem bolj všeč suhe punce? Suhe pa mlade. Veš ti, zakaj so nam všeč? Ne vem. Mislim, to, kar bom zdaj povedal, sem v knjigi prebral, tako da to ni na moji glav zraslo. In to je tudi, to sta Alan in Barbara Pis, sta avtorja teh knjig, cel kup jih je, jaz sem nekaj sem jih imel, nekaj jih še imam, nekaj sem si jih v knjižnici sposodil in danes sem šel prav gledati, če se da še kaj kupiti. In sem si tlele napisal in sem enemu na Bolhi pisal, ki jih prodaja, upam, da jih še ima. In naslov je, sem sekundo, sem si tlele zapisal, zakaj moški hočejo seks in ženske potrebujejo ljubezen, to je ena, ta se mi zdi, da je najboljša, ta sem jo prebral, ker sem jo v knjižnici se sposodil, potem je pa ena, zakaj moški lažejo in ženske joče, to je tudi odlična knjiga, to bi mogel pa še nekje doma, med sem jo izkopil in sem najdel. No, in tudi te knjige, ki bom zdaj povedal, v teh knjigah pisalo. Moški so nam všeč mlade, pa suhe, zato, ker iščemo mlado in zdravo samico, prav tako je pisalo, ki nam bo rodila zdrave potomce. In tako pa tudi jaz mislim, da so vam ženske v podzavesti, da so vam bolj všeč višji moški. Sam žal ne spadam med tem, ampak jaz mislim, da je tako. Ne, men pa iskreno povem, da mi ni pomembna višina. Zdaj, če bi pa rekla tako, ali da je toliko velik kot jaz, ali pa da je čez 2 metra, sigurno reči, da, no, da je toliko velik kot jaz. No, ti si že, ampak lej, jaz sem 1,76 m, bi ti bil pa najbolj bolj všeč 1,82 m, ki 1,76 m, tako kot jaz. To je toliko malo razlike. Oho, je, ni, to... Tukaj zdaj je še en zanimivo vprašanje, Matej, ne, mi je napisal, če višina ni pomembna, kaj pa velikost onega, kakšna je resnica iz stališča ženske? No, daj, Tjaša, da te švišmo. A to, v tem se tudi lahko govori. Ja, lahko se govori, ja, zakaj pa ne. Mislim, če ti hočeš, če nočeš, te ne bomo prisilili. Čaki, sam še, jaz imam 195 cm in je bila to moja prednost, sem opazil, da je ženska in to všeč, plus seveda prijeten glas. Ja, sej, siguran sem, če je pač moški privlačen, je privlačen, zdaj je sam pravim, da mi ni to toliko pomemben. General je pa napisal, da je on 155 cm visok, da ne rečem nizak. Lej, tudi neč narobe, sej... Ja, samo je težje, sigurno. Lej. Ja, jaz vem, da bi kjera več za menoj pogledala, če bil 1,85 m. Si zareč, ka 1,85 m pa ne bi hotel. Bet. Imam pa tudi enega kolega, ki je okoli 2 metra visok in on je zmrem v diskoteka, ki smo stali, je bil mečkan skrčen v koleni, gdje je bil za ene 5 centi. Nižji mu je pa to, ne vem, je mu skor manj vrednostni kompleks zaradi tega, ne.
tudi pol imamo tudi tam ali neke prednosti, ne? V prometnih nesrečah bolj nastradajo te veliki, kot tam ali, ne? Rečemo, Dražen Petrovič, ki je umrl v prometni nesreči, če bi bil tukšen, ki jaz mogoče ne bi, ne? Tako da, so plus in minusi, ampak tle so pa ženske, mislim pa, da imate rajš mčken više, ka mčken manjše, tako da. Okay. No, Tjaša, zdaj vidim, da se mčken izogivaš unga vprašanja, tako da ste jo mčken v naroden položaj vidim spravila, ajde, pa da Tjaša povej. Ta velikost mi pa bolj pomembna, ka pa velikost, ja. Pač iskreno, ne vem, zdaj, tako pa to pa gledam na to, tako da zdaj ne bomo lih v centimetrih govorila, ne, ampak je pač fajn, da je večji, ka pa premajhen. No, tole, jaz to ne vem. Sicer doskrat, kje bereš, pa ženske govorijo, da to ni pomembno. Po mojem je tudi bolj pomembno, koliko dec zdrži. Da ni 3 minute in to je to. Ja, imam pa tudi le zapisano, ne, koliko je to, koliko je seks pomemben. Ne. Po mojem kar fejst, no. Kaj pa ti misliš? Jaz mislim, da zelo velik, ja. Ker, če to ne štima, mislim, če vsek že v štartu ni to to, pol je to sigurno obsojen na to, da bo sta mera ljubčke, ljubice in tako naprej. Vsaj po mojem. No. Mislim, vsej, to ni nič tacega, pač ljudje, to je naravna potreba ljudi vseh, a ne po spolnosti, tako da jaz mislim, da to mora biti. No. Zdaj ne še gledalci napišejo, koliko se vam zdi, da je pomembna spolnost v vezi. Ja, to, to bo zdaj vsi rekel velik. Ampak kaj to pomeni? To pomeni, da če bi za nekoga vedla, da je mčken boljši, kot ta zdajšen, da bi ga pa zamenala, ali kaj, ne vem, mislim. Ne vem, je zdaj, če bi gruntov, mi je še zmeram bolj pomembno, da je, ne vem, skromna in poštena, kakor pa da je dobra v postli, ne. Celo jaz bi tako rekel, ne. Tiste, ki so bile najboljše v pojstvi, nisem nikoli gruntov, da bi kaj resen ga znimimo. Lej, vse pravim, velik stvari se z leti spremeni. Sem tu sem jaz tudi, ko sem bil mlad, sem dobar, tako razmišljal. Ti si pač tako razmišljal, ja, ampak zdaj ena ženska, če se bo rečemo na stara leta, ločim se stara leta zdaj, da ne bom kjer ga užala, ampak če se bo pri 50-ih ločila, pa iskala novega partnerja, a ne, in sigura ne bo zdaj to toliko pomemben, kako so ta postelo jela, ampak je bolj druge stvari pomembne, a ne, tako da v vezi je pomembna spolnost, samo odvisen v kakšnem položaju je, kdo so ljudje, ki spolnosti ne morajo imeti. Jaz, hvala Bogu, lahko imam. Ja, ok. Roman je napisal, včasih so rekli, velikost ni pomembna, tehnika je zakon. To tudi drži, Roman, ja. Tehnika je pomembna. Pepa je napisala, če se z nekom ne razumeš čez dan, se tudi v postelji ne moreš. Pa to se tudi strinjam, Pepa, čeprav bojo kakšni rekli, da ne, da v postelj pa se vse, ampak ne, jaz tudi mislim, da če se z eno tako ne razumeš v vsakdanjih stvarih, pa se tudi v postelji ne moreš. Veš, kaj mi je enkrat ena ženska rekla, tista, ki ni po noč bila nataknena, je čez dan nataknena. Ja, to je. Matej je napisal, spolnost pride spontano, nič na silo. Se ne strinjam. Moja taktika, vidite, tu v mojih unih zgodbicah zveste, ne. Jaz tam, ko sem mečkal, me je pol zmeram pustila ženska. Jaz sem navalil tu na ta prvem zmenku in če sem pa nekaj gruntov, da ne smem prehiter probati zato, da ne bom neki kurbjer izpol pa um pa tret,
sploh ni do druge možnosti prišlo, me je že prej skenslala, tako da tle je navali takoj in to je to. Pol pa še eno vprašanje, ki smo glih pri spolnosti pa teh zadevah. Veste, kaj me zanima? A vas mod, če je vaš partner prejmu velik spolnih partnerjev pred vam? Tu je neko večno vprašanje. Evo, bom tlele tudi anketo dal, pa da vidim, pa tudi na ankete odgovorite, pa še v komentar napišite. Me prav zanima, kaj bo, kakšen rezultat ti, Tjaša, napoveduješ. Jaz mislim, da jih bo večina rekel, da jih mod. A ja? Ne vem, tako bom počutek, no. Jaz pa nisem čist prepričan. Mislim, ženske bojo vse rekle, da ne vem, zakaj bi moglo moški ga motiti, če jih je prej ona imela velik, ne? Pol, zdaj so ljudje malo bolj moderni, ne? Ko pa praviš ti tjaš o tem swingerstvu pa te zadeve? Zastopaš ti kaj tu? Ali? Ne, tudi še bolj bizarno mi to, ko je en par, sicer zdaj bil kar dost po medijih, ko ima ta tako odprto vezo, zdaj ima ta pač otroka, ja. Se si gotov, ko še ni tarju videl. Ampak one dva sta pač skupaj, živite skupaj, otroka imata, ampak imata tak dogovor, da... Da se s kjermu koli. Ja, da se lahko... Ček, tu je ena mlada ženska, tudi na YouTube ima kanal, ne? Ja, ja. Ja, sem gledal. Bolano, čisto. Mislim, jaz tega pa ne obsojam. Vsak dela to, kar mu paše. Mene to čist nič ne moti, če to dela. Ja, mene čist, tudi čist nič, ampak jaz to definitivno pač ne bi mogla. Ampak sej, verjeten je bil malo možnosti, da ti so troglih od onega moškega. Če imate tu kar... Ja, ne vem. Ko koga stigne, tako da... Ko koga stigne. Mislim, meni je to... To je men bolano, ne, pa to swingerstvo, pa to mislim, ne vem. Ja. Ja, 60% jih moč, 40% jih pa ne. Kakšen je pa tvoj odgovor, Tjaša? A če me mod? Ja. Ne, mene ne mod, ampak zdaj to, če spet ni številka pretirana, ne, ker poznam enega znanca, ki je imel pa res tako ogroman žensk, to se prav govorimo, mislim, ne žensk, spal je s, ne vem, vsaj 2000 ženskami, to je pa tist, s takvo pač res ne bi bila, zdaj pa če si jih pa imel, ne vem, s 50-imi, 60-imi, to pa, lej, me ne zanima, ampak me ne bi motilo. No, men pa ženske, vse kar je več kot 10, je absolutno preveč. To je pri men. To se pravi, ti vsako pol, ko jo tudi vprašaš to, s koliko mi je bila in pričakuješ? Mislim, lej, zdaj jaz ne iščem neke resne veze, jaz sem pač v teh letih, mislim, tu govorimo za resno vezo, ne. Jaz sem v takih letih, jaz neke resne veze ne iščem, sem pogruntil, da mi je čist ok, da sem sam. Če bi bil še enkrat mlad, sem to že stokrat povedal, bi si dubil eno žensko, mu otroke in tako naprej. Zdaj pa pač ne, tako da to zdaj za neke... Pa še tisto, če so neke avanturce, me zanima. Ko veš, kakšne bolezni, un tret, ampak drugače pa tudi mislim, ne, lej. Lej, sem prav enkrat razmišljal, zdaj veš, jaz sem v diskoteko, mrske sem videl, poznam velik žensk. In je tiste, ki so imele, ki so bile z velikem, jim je zakon razpal. Mislim, ne čisto sem, ampak večji procent. In, lej, jaz tu mentuno, 10 je zgorna meja. Kad sem bil mlajši, je bila pa zgorna meja 3 ali pa 5, ne, tudi takrat, ko sem še iskal mlad žensko za poročet, pa me tudi roke sem hotel, da nedolžno dobim, tako da... Mal bote rekel konzervativno za ostalo razmišljanje, ampak lej, ne vem.
tako gledam na to. In, vem, sem pa že enkrat mu debatil tem, enkrat na mojem Facebook profilu, in je en moški trtu, da ga apsolutno nič ne briga, koliko je ženska imela prej deco. Sposem se rekel, tu čih je sto imela te namota. Ne. Se to sto zdi taka številka, mislim. Jaz mislim, da pa brez zamere ženske, če je kakšna tle taka, ampak če je bila ena ženska istotem, tu neki ne štima pri ne. Ne, se tudi jaz sem imel več žensko, kar poprečen moški. Musim jih zato, ker sem bil parkrat razočaran. In ravno to je tudi najbolj razlog, da si nisem družine ustvaril in tako naprej. Zato, ker tako, ker ženska ni čist normalna, če jih imela preveč, tudi moški ni čist normalen. In jaz sem žal eden izmed unih, ki niso čist normalni. In, dej, ni to dobro. Mislim, ni, tudi, nikako smo tako ustvarjeni, da ne moreš se tukaj drug čez drugega, tako da tudi ne, to swingerstvo pa to, mislim, tudi če me naprašaš, čeprav ratuje čist normalna zadeva. Se danes kar velik stvari ratuje. Ampak tu je za zdrav, če me naprašaš. Ne vem, kaj so ljudje kje napisali. Malo tele luči, močkem premočne, jaz čisto še ne vedem. Malo jih zanima, koliko si imel ti partnerjev, pač spolnih. To nisem še nikoli povedal, pa tudi ne bom. Aha, ok. Pa a moški pa v redu, če jih ima sto. No, zdaj smo pri tisti temi, ne, moški, zakaj je moški frajer, če jih ima velik, ženska pa uno na k. Evo, da to razložim. Ker tu pravijo, da je isto. Ni isto. Pa veste, zakaj ni isto? Isto ni zato, ker če jaz zdaj grem na Facebook, pa na strani, ki imam 99 tisoč sledilcev, napišem, da iščem žensko za seks, pa se bojo javile ene, dve, tri, več kot pet se jih sigurno ne bo. Če greš pa ti tja še na svoj osebni profil, koliko imaš prijatelj? Nekaj čez 3 tisoč. Imaš 30-krat manj sledilcu, prijatelju, ki jaz, se ti jih bo pa javilo 1000. 1000 sigurno. To se še to razvedlo. Lej, in moški težko dobimo, ženska lahko dobi pa kadar če. In ženska ni nobena frajerka, če ima velik deco, zato ker ženska lahko čisto komot jih dobi. Se strinjaš s tem? Moški pa ne moramo. In moški smo zmeraj tisti, ki lovimo, iščemo, se matramo. Ženska pa če, lahko takoj dobi. In jaz sem tu v diskoteki videl par takih primerov, ne, ki so malo manj privlačne ženske, ne, ki se ni noben moški okoli njih vrtil, so se pol pa s tem dokazvale, pa so bile istrem, pa s petem na večer. In verjetno so mislili, da so frajerke, sem s petem seksala. Ampak, če si ti ženska, pa tudi ne boh ve kaj privlačna, tu zmeraj dobiš. Moški pa ne tako enostavno. Je kaj logike tlele ali ni? Ja, je, to nikoli nisem razmišljala na ta način, ki si rekel, ampak je to res, ja, definitivno. Ja. Tukaj je napisal Darko velike številke v spolnih odnosih, da bi pa on zastavil vprašanje, zakaj je taka potreba potem? Po velikem številu spolnih partnerjev. Jaz lahko povem, zakaj je bilo pri meni tako. Dokazovanje. Dokazovanje tako, kot sem prej rekel, da so se ženske dokazvale, da so nekaj več vredne, sem tudi jaz imel ta manj vrednostni kompleks, zato ker me ta prva punca pustila in sem mislil, da sem s ta prvo punco poročil, pa me je skenslala. Pa pol, bolj sem bil dober do žensk, bolj so me kenslale. Pol sem pa enega starejšega moža, kar je dobil, to je on, ki ni bil preveč privlačen, on mi je pa rekel, ti se samo nekaj zapomen, bolj, ki jebeš babo, raj tema. Več, ki jih imaš, bolj bojovati ti ščale. In jaz sem to bom rekel, sem testiral ali probal in sem videl, da tako je. In to je bilo dokazovanje. To je bilo dokazovanje in jaz, veš, ko sem jaz najprej naredil, ko sem neko novo punco dobil. Najprej sem
spal z njo, zato ker nobena me ni pustila, s katero sem šel do konca. Pustila sem me tiste, ki sem mečkal. Tudi pri ta prvi je bilo tako. Če bi prvi dan fino nategnil, bila še danes vana zaljubljena. Tako se me je pa naveličala. Pol, ko smo tu češli, nekaj, aha, zdaj jo pa imamo, je pa bilo, da sem jo potrebnem pelal čist po vseh lokalih na pijačo, zato da so ljudje videli, da imam spet novo. Zato, ker sem ustrašen manj vrednostni kompleks, ko sem bil, jaz sem v prvo puncu, ko sem bil star 18 let pa pol. Pa še ta me je pustila zelo na hiter. In moji sošolci, pa vsi imeli neke punce, jaz sem se sprašal, a sem jaz res tuk smotan, da jo ne morem dobiti, a je bom sploh kdaj dubil. In ona močna želja v meni je bila, enkrat bom pa tudi jaz taka Kazanova, ki so teli, ki menjajo ženske. Tako, ki imajo, poznam ljudi, imajo dobre avtomobile, enkrat enmu rekel, sem rekel, ti, pa zakaj si take dobre avtomobile kupuješ, ki vem, da moraš ful delati za njih. Pa družinski človek si, vem, da si avto ne kupiš, zato da boš druge ženske lovil. Pa rekel, ti to ne razumeš. Mi smo bili ful revni doma in jaz sem zmeraj sanjal, da bom dober avto mu. In zdaj si ga pa lahko prvoščem in si pa ga bom prvoščil. In točno identično je bilo pri meni, da niso bile avti v igri, da so bile ženske. Ne? Ja. Tako da tu, mislim, in zdaj, da mi je na Facebooku napisal, ne, da se čem hvaliti, da sem bil neki Kazanova, pa bom pa tret. Vsi sem bil, sem bil budala. Izpol zaradi tega, pa tudi v končni fazi, bom rekel, ustal brez družine, pa vse in nikoli tudi ne rečem, da bote taki, ki sem jaz. Nikakor, lejte, fantje, mladi, če tu kdo gleda, do 25 ga si dobote normalno žensko, raj, mečken manj lepo, ki bil lepo, poročite se, mejte 3 otroke in to je to, tako bi jaz naredil. Ja. Tukaj je napisal Mihael, ali si ali pa nisi, ne verjamem, da si včasih imel mnogo punc, zdaj pa, da si se kar sklopil, ne gre to skupaj. Včasih sem mu tudi dobre avtomobile, ker sem bil star 20 let, pa mu sem motor. Jaz sem imel leta 91, sem kupil Suzuki GSX 1100F. Takrat je bil redek avto, ki je mu na elektriko šipe. Si mogo uno vrtati, zdaj takih avto smo ni več. Ta motor je mu uno sprednjo šipco, si na elektriko spuščal pa dvigoval. Rdeč, ultra pičko hvaten. In tudi oče je mu kar dobre avtomobile, mal tudi zato, ker sem jaz tiščal najdobrega kup. In zdaj sem pa najbolj zadovoljen, če se pelem svojim Peugeotčkom in zato, ker sem mu takrat, ko sem bil mlad do žensk, sem se zdaj tega naveličal. Vidim pa nekatere moje prijatelje, ki niso bili pri ženskah tako uspešni, kot jaz, oziroma je eno dubu, tisto, ki je dubu, jo je poročil, ga je pa zdaj pri 50 letih misel na ženske stukat bolj, ki jaz, pa mogo jaz stukat bolj, kukar unka sem sam. Jaz sem to je to, ko sva prej pač rekla, ne, določene stvari moraš v življenju dati skozi, določene izkušnje dobiti, da ti pol to ne hod po glavi, ne. Ne vem, tudi nažurat se ga moraš. Ja, vidiš, zdaj, če bi kdo, jaz zdaj nažur, da grem, ja, če mi 200 evrov daš, ne grem. Ne, bi rekel, ti si bil cel življenje tak, ma. Jaz sem bil najbolj slabe volje v nedelo zjutraj, ko sem vedel, da bo šele v petek se spet ven gre. Jaz sem bil obseden s tem žurom. Ampak pa te pa enkrat mine, najdeš druge izzive. Jaz sem sprašil, če mi bo tudi potovanje kdaj minila. Ker zdaj sem nad potovanjem tuk navdušen, kakor sem bil nad žurom pa ženskam, ko sem bil 20 let star. Tako da pa takrat rekel, da me ne bo nikoli minilo, pa me zanima, če me bo tudi potovanja. Ja, mislim, da to težko je reči. Ja, ampak zdaj mislim, da ne, ampak glede na izkušnje, pa ne vem. No, Pepa je napisala, jaz nikoli nisem žurala, pa mi sedaj to manjka. Sem se pa sprijaznila situacijo.
A ne, pač je priznala. Jaz sem pa tudi to imela, ampak jaz nasplošno nisem tak tip človeka, da mi to nekaj ful sede, nisem niti nočen tip, rabim spanje, hiter sem zaspana in tudi, kot se rekel, zdale, da bi meni rekel plece, pa pejt ven, mi pač ni. Ampak ja, mislim, da moraš v mladosti pa tudi to dati skos. Men tudi ni, ampak vem pa, da je tudi to fulušno. In če bi mu še enkrat tako energijo, ki sem imel takrat, ki je mlad, da bi ga tukaj lahko spil pa zdržal, mislim, bi zdala tudi nekaj plačal, da se 20 let nazaj znajdem tam v svoji diskoteki z uno klasično družbo za šankom, da ga malo pijemo, malo debatiramo, malo ženske osvajamo. Če bi v tiste čase se lahko vrnil, ja, danes pa zdaj pa... Ne, bi mi bilo predskrat nekam prišel, bi mi bilo žal, zakaj sem šel. Kaj sos je napisal, jaz nisem rabil dobrega avta, motor, jaz sem imel pa karizmo in nisem imel pomankanje žensk. Karizmo imam še vedno. Kaj sos, mene sam zanima, če ni skrivnost, starost vaša. Dušan je tudi napisal, da ni velik žural zaradi situacije, v kateri je bil in da je velik zamudil, kar mu pač zdaj manjka. No, ta, ki je napisal, da je mu karizmo, jo seveda, vej, enima je tu, enima je drugo, enima je tretji, eni so lepi, jim ni treba nič reči, so same ženske hodile. Eni smo se mogli pa malo potruditi, pa neke taktične fore, pa um, pa tret, tako da različno je. Seveda je pa zdaj ne vem točno, koja je ta karizma mišljena, ne, ampak ja, verjamem, čist verjamem, da je bilo tako. Tukaj da še odgovorim, da ne bo rekel, kdo da nočem. Alen je napisal, če imava z Domnom kakšnega otroka. Ne, Alen nimava. Domen ima 2 otroka od prej, skupaj ga pa nimava. Tako da ja, no, tukaj tudi lahko jaz povem kot ženska, rečemo primer, jaz zdaj ne gledam na ženske tako, kot vi moški, ker me ne privlačijo, ampak rečemo primer kelnarce. Rečemo jaz, ko pridem v en lokal in če je tam neka ful navzven lepa kelnarca, pa da mi postreže kavo, ampak ni prijazna, se ne nasmehne, zelo znaje volo to naredi, ali pa pol pogledaš ena kelnarca, ki je mogoče malo bolj buckasta, malo bolj taka, ampak ful nasmejana, ful simpatična, ful prijazna, ja, z veliko večjim veseljem grem tja in v bistvu una, pa je lahko še taka lepotica navzven, me čisto dobije. Tako da... To se se pri meni v diskoteki ene kelnarce pritožvale, zakaj so ene več plačane kot druge. Ja, sem imu eno, ki je naredila še enkrat več prometa, kot una naslednja. In jaz sem uno, to, kar je tu prometa naredila, sem jo v bistvu premal plačal, bi se ona mogla pritožvati, da je premal plačana napram drugem, ker naredi še enkrat več, ona bi mogla še enkrat več dobiti, pa je dobila 50% več, ni dobila 100% več. Pa, ker smo Tjaša že glih pri kelnarcah, pa tu, zakaj misliš, da so moški, v to sem tudi prepričan, kelnari, redari, turistični vodiči, te so magneti za ženske. A zakaj so? Zakaj je tako? Ne vem, iskreno pojma nimam. Nimaš. Mogoče kdo od vas ve, zakaj je tako nek komentar napiše. Ker to je, jaz sem že doskrat povedal, jaz sem v diskoteko, veliko poznano po celi Sloveniji in nisem bil nekaj posebno interesanten za ženske, zato ker sem bil lastnik diskoteke, ajde, sem pa kaj zakašno že. Ampak jaz, ko sem šel pol pa za šank delati, sem pa videl, da če pa za šankom delaš, se pa da ženske dobiti. To je bilo pa neverjetno, ti povem. In jaz sem pol zmeraj delal za šankom, zato ker sem gledal to. In tudi, če greš, ne, tole razmislek moškem, ne, ki ste samski pa lovite ženske, ne, razmislite, če ne bi šli za kelnarja, rečemo, lejte, prvič vam garantiram, da imate vsaj še enkrat večjo možnost, da žensko dobite,
če boste delali za šankom, ki pa če prijedete kot gost. Nič ne boste zapravili, pa še zaslužili boste. Jaz si tu boljš ne bi moglo biti, ne? Tako da... 100%. Je, tle je tudi slo muzike napisal uniforma, pa Julca Fajt je napisala očedna uniforma, grozno pali, tako da ja, tudi ene velikrat se pogovarjajo ženske, a ne, da policaji, kaj ta uniforma, pa tako, a ne, da to ful privlač. Jaz sem se tudi to zmrem čudu, zakaj to privlač ženske. Vsi so govorili, da ja, jaz pa, ko sem v vojski bil, ko sem bil v tisti uniformi, me ne bilo pa tako sram v te uniformi bit, da je zaznort. Kako to sram, prav sram me je bilo bit, kje da mi še lepo nosen. Tako da to ne razumem čist, ampak to je tudi v knjigah sem prebral, da to ženske privlači in sem prepričan, da privlači. Ne? Ja. Pol tamle, ne, te naši policaji imajo lepe uniforme. Si kdaj videla Avstrice? Ali so čist razcapani? Ali so kaj, imajo čist neke klošarske uniforme? Mislim, čist pa... Saj, ne vem, daj me nazadnje kašen policaj ustavu. Spomnim se, da tamle na Lubelu me je, ja, je žene 15 let nazaj, da me je ustavu, da sem prehiter vozil, sem tudi plačal po vprašanje, če sem... Ja, te je bil en capel, no, tlej. Ne vem, kakšne uniforme imajo, tako da taka me sigurno ne bi... Mislim, mogoče pa namerno, zato da niso toliko, ne privlačijo toliko žensk. No, tukaj je en dober komentar, Mademan Action je napisal, da se drži samo enega načela, da resne punce nikdar ne pusti v kafano delati, da bi njegova punca bila kelnerca. No, še isto tudi ne bi pustil, zato ker ne vsak dan stu... Sto ponudma, sigurno, ne. Lej, pa enkrat se že najde. Upam, da nikdo tuk samozavesten, da misli, da je on najboljši in da ga ženska ne bi nikoli zamenala, lej, to ne obstaja. No sej, a ne, tukaj je Pepa napisala, če ti bi bedak, mu nobena uniforma ne pomaga, a ne. Se tukaj v bistvu ne govorimo, to je sam tista prva privlačnost, tist prva stvar, ki te pritegne do enega, ne, da se sploh zanimaš za enega, se pol naprej, pa kar ti človeka spoznaš, pa itak so vse druge stvari pomembne. A ne. Ampak tako, ko sem ti tudi jaz omenila enega fanta, ki je meni všeč, mi je vizualno všeč, ful ima lepo postavo, telo, pač skoraj lahko rečem vizualno meni popoln tip. Ampak mi pa njegovo obnašanje, njegova govorica, kako se on izraža, me pa čisto odbija in rečemo meni pol tudi ta njegova zunanjost mi čist nepomembna. Jaz siguren s takmu fanta ne bi mogla biti. Tako da... Pol še za moške, če lahko povem, en osvajalski nasvet, ki sem ga jaz doskrat uporabil in je bil zelo uspešen. Če imaš dobro prijateljico, ki nima nobenega interesa, da bi s tabo bila in ti je pripravljena pomagati, da ti neko žensko dobiš, to je vrhunsko. In jaz sem, eno sem jim mojo mamo spominil in jaz sem z nej zmerem naročil, sem rekel, lej, tale mi je všeč, daj se ti nekako spoprijateljzno, in nalagej v men, ti o men govor tako, kada si zaljubljena vame. In to je zmeren delovala. Takih superlativih govorila in to je bila 80% sigurno uspešnost. Ja, tukaj tudi pišejo, tudi jaz punce ne bi pustil, da rit kaže na ik. Ja, lej, to je stvar pač dogovora oziroma kompromisov med partnerjema, ne. Se jaz tudi pravim tako, to lahko povem, pa se to tudi doma prizna, tudi vsaka ženska ne bi mogla imeti glasbenika, ne. Ker tudi to, da imaš glasbenika, pa da to vse toleriraš, kar te toleriraš oziroma sprejemaš, tudi ni lahko. Ne? Se zdaj pač tiste, ki ga niste imeli ali pa tisti, ki ne veste, si ne predstavljate, kaj to vse za sabo potegne. Ampak tudi to so stvari, ki
pač, a jih sprejmeš ali jih ne sprejmeš, a ne, sej to je, to so stvari, ki so jasne, tako da tudi to, a ti pol postiš punci, kaj objavlja, pa kje dela, to so vse stvari. No, jaz kakšne glasbenice sigurno ne bi mu, ne, te zdaj ne vem, ona gre na neki koncert, jaz bom pa doma z otrokem bil, ne, žal ne gre, mislim, Jaz bi vsako mene pa redko kjera, Mihael. Tud sam. Veš, kako je, ponavad pride takrat, ko ne iščeš in takrat, ko najmanj pričakuješ, tako da... Misliš, da je to tako. Jaz takrat, ko sem jih mu velik, Psihisko. Sem samo na to gruntal. A res? Je bil življenje posvečen temu sej. Zakaj pa misliš, da sem dobre avtomobile mu, pa motor, pa to? Ne. Naj, po mojem, največja moška laž je ta, da kup dober avto, zato da se bo udobno pa varno vozil. Še zmerem je ono, malo bo mogoče, ki je kašnal šverc, unka že ima, pa tako naprej. Jaz, se jaz tako mislim, no, tako da... Jaz sem tudi... svet bi najbrž, en kolega mi rekel, zelo pametno, ga imam za zelo pametnega človeka, mislim, je tudi pameten človek. In je rekel, da bo gospodarska kriza, da je en razlog, da bo kriza prišla tudi ta, zato ker ta mladi čist premal na kurbarijo mislja. Da samo igrce igrajo in nima izpita za avto, ne razmišlja, da bo avto kupil naša generacija, bilo samo ono, da še spit za avto naredil, pa da bo še na avto kupil, oziroma ne kupil, ponavad skašna stara jajca od staršo dubu, ne, ampak je pa pol foter novega kupil. In gonilo je bilo to, zakaj avto? Ja, zato da mi kašna ženska okulpela v pa dubu. Zdaj pa tega ni več in pol tudi pomeni, men avto se bo prodal, men se za gostilničar je slabš, za koncerte slabš, če so moški nezainteresirani, pa doma igrca igrajo. Tako da tule se malo čudno šliš, ampak je nekaj na tem. Ja, ne? Je, definitivno. Mislim, tu eni so rekli, da, kad sem nekje šlišel, da je gonilo sveta dnar pa ženske, pa bi kar rekel, da drži, ne. Bi še najprej dal ženske, ker tudi dnar, zakaj hoče biti eni nasramno bogati, zato, da ne vem, tu zaradi lagodnega življenja govorim za moške, ali je tudi zato, da bo še kje kašno ženskico uhvatil in kdo misli, da jaz tole na umnosti govorim. Lejte, sploh ne, poznam velik primerov, kako se takole moški mojih let, ki jih poznam že cel življenje, ne, ja, zelo uspešen podjetnik ratov, narja ima dost in se pa neko ljubico umislil. In mu je bilo to, da bo on uspel samo zato, da bo tudi enkrat on neko ljubico mladomu pa on pa treče prav. Tu moški mojih let, ki si mlado ljubico umislijo, to je, ali pa ki zamenajo, to zmeram napako naredijo, tako da to ne priporočam. Ja, sem pri tok zrelih moških. Ja, lej, to mu je falilo, tako ka onu mojemu kolegu je sanjal zmeram o avtu dobrem. Se je, veš, koliko primerov jaz poznam, lej, veš, ko smo mularija ven hodil in poznam fante, rečemo, ki je prvo punco, ki je spoznal, prvo, ki je znal, mu jo je pol poročil. Ne? In sta se najdla za to, mislim, se je to žalostno, da je tako, sem žal tako, je. Sta skam šla za to, ker on ni mogel boljša dobiti, ona pa boljšgane, ne? In se je to pol, če se ti pa enkrat pokaže neka priložnost, se najbolj težko reči ne. Če iz nekega tacga okvira, iz nekega tacga izhajaš, ne vem. Da ja, sam, a veš,
tako, ko si pa enkrat v zrelih letih, a ne, pa da si že nekaj dolgskos v življenju, pa da imaš nekega partnerja, tako, ko si rekel, ta nek uspešen posloven moški, čez tam star okrog 50 let, pa da ima, rečemo, normalno ženo, ko se v redu razume, a ne, ima pa pol ljubico. Jaz pa mislim, da takrat bi se mogel človek velikrat vprašati, ker starejši, ker si večje možnosti oziroma bolezni pridejo in take stvari v življenju, a ne, in ti se pa vprašaš, kdo ti bo takrat, ki ti naš mogel sam zase poskrbeti, kdo ti bo takrat stal ob strani in te pedenal. Sigura ne una ljubica, a ne, ampak bo pač žena, ki te ima rada, bo skrbela zate in te pedenala, a ne. In to bi si mogel skozi ljudje imeti v glavi, da v bistvu takrat, ko si najbolj ranljiv, ko sam nekaj ne moreš, ko te bolezen na posla priklene, kdo bo takrat ob tep? No, sem veš, kako tam le, zdaj ti tam nekje ena žurka, moška družba, malo alkohola in se tam najde ena lepotica, 20 let mlajša. Ne, ne gruntaj to, ljudje. Je pa to, ko si rekla, ne, to žena, tist primer, ko sem rekel, da ga dobro poznam, ko si uspešen podjetnik v mislu mlado ljubico, ne, oziroma že malo kar razmišljal, da bi ženo se ločil, pa hnejšo živt, ne, tam je še žena bila 3/4 zaslužna, da je biznis tako zalaufal, kakor je, in je ful grdo, rečmo, ona v bistvu je ona kriva, ki je tukaj dober biznis pelala, ne? Ker on, če ne bi bil tukaj bogat, ne bi mogel nobena dobiti, sigurno. No, tle pa je denar bil, sigurno denar. Ne? Tako da je to res v nekaterih primerih, rečemo, zelo žalostno. Ne? Ja. Tako da... Sam tako, ko si rekel, takrat, ko si ti ok, ko si zdrav, ko imaš to moč, se tega niti ne zavedaš, in misliš, da lahko vse, a ne se jim. Drugač pa veš, kaj je moški najbolj navoščljiv moškim? Kaj? To sem bil tudi sam, enkrat priča eni družbi, ki sem jo poznal, ne, so bili sami uspešni podjetniki, pa so si kupovali hude avtomobile, pa se nekdo z nekim novim avtom hudem pripelal, ne, pa ni bilo videti nobenega hude navoščljivosti. O, enkrat so pa za enega zvedeli od te družbe, ki ga ni bilo takrat zraven, da je pa, da ima pa 20 let mlajšo, da je dolgo nekje. To so mu bili pa tako navoščljivi. To je bilo pa ono, pa kakaj trapast, pa kaj misli, kaj bo z 20 let mlajšo. Ono vse iskal, kako je neumen, ampak v resnici so mu bili pa ful navoščljivi. Tako da, in tudi enkrat en moj znanc, se še spomnim, tu mi v moji diskoteki rekel, jaz nisem nobenemu navoščljiv, če ima več denarja, kaj jaz. Sem mu pa navoščljiv, če ima boljšo žensko, kaj jaz. Zakaj mu boljšo, kaj jaz, ti je rekel. Ja. Ne, tako da to verjem, da je to, to je najbolj, smo si moški navoščljivi, mislim, najbolj, lej, jaz mislim, da sem iz tega šuven, da nisem noben mu nič navošljiv, ker preprosto sem prišel do tega, da za svojo srečo sem samo jaz odgovoren in zdaj eni uživajo, ko gre drugem slabo, samo, če gre vsem okoli mene slabo, pa če jaz nisem srečen, še zmeraj nisem srečen, nima tu nobene veze, da bude. Ja sem, taki ljudje se pol boljš počutijo, po manjka vidijo, da nis... To je... Zdaj... Ja, tu drži, ne, tu drži, da se to je čist normalno, ker ne vem, moj brat veže z biciklom polne. Ja, in ko se na njega spomnim, se rečem, kako je manj lušno. In se bolj počum, pa da to zadnjo kar bi, da bi namu prvoščil, ampak če pomislim, on reveš, da le, kome jih hod, še ne vem, koliko cajta bo to zdravljenje trajalo, nikoli ne bo tako, kaj je, to je še najhujš, po mojem. Žal, ne, tako da, ne, tako, ko vidiš nekoga, ko mu slabo gre, se pa res boljš počutiš, ko
Dobro, rečeš, Madonna se imen pa res dobro. Ja, sam ti ne z tega vidika, da mu prvoščeš. Se jaz tudi, a ne, ko vidim nekoga, ki je bogi ali pa ki je karkoli, ne vem, invalid, meni se te ljudje ful, meni zmer toliko hudo rata, meni jaz na jok mi gre, a ne. Ampak takrat se pol zavem, da je res treba cent to, da smo zdravi, pa tako. Mihael, jutri gresta kam ali bosta doma lenarila? Ne, mislim, da ne greva nikamer, ti kam greš. Jaz grem na Golte, iz tamo apartmajih moramo nekaj v marce poštimati in pelem mizarja gor, da bo šel nekaj premjer pa te zadeve, tako da jaz grem, ja. Mm-hmm. Ampak, lej, na se potu. Sam, da ne peleš kakšne druge. Če bi zdaj rekel, da kakšno mlada, da bi šli. Dobar, no, zdaj, da mene ne bi povabil, bi bila malo žaljena. Povem eno resnično zgodbo, ki bom samo mečkan spremenil, samo bistvo bo čisto stalo, ampak ne bom točno povedal, zato ko bi se človek prepoznal noter. En kolega mi prav, da gre enmu kolegu, bom rekel, na obisk, čeprav ni bilo čisto tako, zapravim, tu spreminjam, da se ne bo človek prepoznal noter. Pa sem rekel, dej ti njega naser, da se z eno žensko dobivam. Z eno, ki jo je poznal in jaz, in to je bila poročena ženska z otroki, nič nisem z njo imel. Me je pa enkrat nekaj pred njemu pohvalila in zato sem glih njo zbral, ker sem rekel, da bom mogoče malo verjel. In jaz sem jaz temu kolegu naročil, sem rekel, daj ti reč, da me sumaš, da se z njo dobivam in da ti tajim, ampak da ti si siguren, da se ne. Pa sem rekel, pa mi još pol odziv povedal. Pa jaz sem pričakoval, da bo un navoščljiv, ta kolega je pa rekel, da ne bo neč, ne. In potem se videl s tem kolegom, prav, ti ne moreš verjeti. Ali je bil kar pretresen. Je rekel, čist gotov je bil. Je rekel, pa kako mora biti tako prefokena? Dobrega deca ima, otroke, pa se s to budalo dol daje. Ne, tako da, viš, koliko so tu moški navoščili. Ja. Ja, svi verjam. Tako da, tu drži, ko sem ti jaz rekel, da je moški najbolj navoščljiv, če ima prijatelj neko dobro bejbo ali pa nekaj tacka. Ne. Ampak jaz bi pa prej prijatelja vprašal, bi rekel, ti, kako se pa dobo? Ne, da mi pove, pa nič navošljiv, tako da z enmu, ki se včasih dobim, mi zmeram razlagati svoje usvajalske pohode in ima vse nekaj na puh. Pokaj sem se že dobiva, kaj zanim, kako je bilo prvo, ni se rešilo, ampak jaz mu res želim, da bi se in če sem mu, sem vesel. Čeprav nimam nič od tega, nekaj en bi bil pa žalosten, pa navošljiv. Mislim, sej, če iskreno povem, sej, ko sem bil jaz star osnovna, srednja šola, pa ko sem une moje sošolce videl, ženska sem jim bil tudi tako navošljiv, da bi tudi pretepo kjerga, ne, tako da... Ja, verjamem. Jaz mislim tako, no, ni vse v denarju, nekaj tudi v zlatu, kaj so stojšala, ampak jaz mislim, da najbolj pomemben je to, da ti najdeš enega človeka, s kjer mu se res dobro štekaš. Da, ka si mislim, zdaj jaz govorim zase, pa v mojih letih, vse, ki si mlad, drugače razmišljaš, ampak da se res štekaš dobro, da ti tist, da ti partner tista oteha, ne da komi čakaš, da všel, mislim, da v ta vsak svoj čas preživljala, ampak da komi čakaj, da v ta skupi, da v ta šla skupi v naravo, da v ta šla skupi na spreho, da se res štekaš. To mislim, da je najbolj pomemben pri tem, kar iščemo ženske v moškem, pa rečemo zrele ženske, kaj enkrat si iščeš partnerja, da boš z njim rečemo do konč življenja. Da komentiram komentar od Pepe, kdor veliko govori, se takim nič ni. Pepa, se strinjam, jaz sem eden tistih,
ki tako le red debatiram v moški družbi o ženskem. V glavnem dela, no, dela. V glavnem, no, Tjaša še to pove. Kaj je tisto, ki te odbije od moških? Je lahko maneken, ampak da te odbije. Ne vem. Verjetno velik takih stvari. Če ponosu vrta. Ja, te stvari vse. Ne vem, če si nohte grize. Če pluva, tako, no, potleh. To se me ne zdi tako grozno, ampak ja, aj, dobro, ne bom pa to rekel, da je to. No, to, če pač pluva, ponosu vrta, riga na glas, dobro, se to je pač smešen, ampak ja, to. Pa tako, kot sem že prej rekla, no, tist obnašanje, da je tak aroganten, da poznam en primer, to je neka medijska osebnost, en moški, ki je bil men, ga prej nisem poznala, pa mi je bil tako vizualno pač lep. Pa sem ga pa nekaj časa nazaj na enem dogodku, je bil pa on tam in je v bistvu sem videla, da ta človek, mislim, se dejansko ima on zelo velike probleme sam s sabo, ampak se res tako tista njegova energija negativna, grdo se obnaša, neprijazen, mi je pa čisto odbil, tako da ne vem, zdaj, da me na prvi pogled odbije je to, pa da je mogoče, da je nesramen, to me tudi odbije, da je nespoštljiv, da se iz kogarkoli dela norca, to mi je tudi tako ful odbijajoče, pa da je preveč osladen, no. Tako preveč osladen, mislim, s temi nekimi besedami, meni gre najbolj na živce, če mi kdo napiše, o, miška, ne vem, ljubica, ne vem, te besede, to je meni tako čist, odbijajo me, no, tako, če kdo slučajen misli, da so pač ful, da bo s tem v svojo žensko, pač mene to odbije. Ka pa, niso še kakšne take zadeve, ne vem. En moj znanc je mu eno ful lušno punco, kaj spet ne dela? Ne vem, ne, zdaj dela. Dela, dobro. Ja. En moj znanc je mu eno zelo lušno punco, sem se čudil, kako je dubil. In pol ga je kar v trenutku pustila. Sicer sta bila zelo kratek čas skupaj, verjetno, da je bila neka kriza, mislim, je ona imela verjetno neko krizo, pa ga je mečka na hiter dobila, ne. In pol je joko, joj, ki bi se vedel, zakaj me je pustila, kar bi se vedel, ne. Zem, ne, mu je puzo obfalilo, rečemo, ne. Tu najbolj tudi ni glih za ženske najbolj to je pa sploh osnova, ja. Mislim, sej, jaz neče ne obsojam, ljudje imajo različne probleme, ampak vse to se da zrihtati in mislim, da je to osnova, no. Tudi, da so zobje so pa res takega ključnega pomena. Koliko je pomembno, koliko moški diši, se sem ti povedal, da me je en razlagal, ja. Da ima en hud parfum in da mu vsak drug dan ena reče, o, kako pa ti lepo dišiš. Tako, ne tiste poznane, ampak ne vem, ki gre na črpalko, pa mu blagajniča, ki reče, o, kako lepo dišite, tako da. A veš, da to parfum je pa kar moja šibka točka, to pa mene kar tako, ta dober parfum na moške mene to kar zelo privlači. In dejtle zdaj naši moški publiki povej, kjer je ta čaroben parfum, da ga bojo lahko kupili. Ja, v bistvu, jaz vem, kjer ga ima domen, pa ta mi ful diši, pa še za parih vem, ki so mi tako res noro dobri, ampak iskreno ne vem, kako se imenujejo. A ne veš, samo veš, bom. Lahko pol napišem pod ampak video. Ja. Veš, da je ta von, ne, to more med ful, ja, napiš pol v komentarju. Ta von, to more med neko, mislim, je najbrž pomemben, ful, veš, zakaj je ful pomemben, po mojem ful pomemben. Veš, da jaz enkrat na let ali pa enkrat na dve let zavoham neko žensko, ki isto diši, ki moja prva punca.
In tudi takoj v trenutku to vem. Zdaj tega vonja sploh ne znam opisati. Ne znam opisati pojmeni. Ampak, ko bo pa ženska zadišala, bom pa to vedel v delčku sekunde. Ne? Tako da verjetno, da je to tudi pomembno zadeva. Če ja, mislim, definitivno je eno. Vsaj men. Kdaj, ampak spet v mladosti, ko sem bil s kakšnim fantom, pa mi niti ni bil toliko neki ful privlačen, ampak je imel pa en ful hud parfum in te avtomatsko to kar bolj pretegneno, ne vem. Kaj pa obleka? Kaj pa vem, to pa... Mislim, je lepo, če je moški lepo oblečen, ampak ker sem jaz taka ženska, da mi te stvari niso toliko pomembne, niti jaz nas, zase ne zapravljam ful za obleke, pač seveda normalno se lepo oblečem, pomemben je, da imaš oprane cune, to me je mami zmer učila zašite, da nisi strgan, razcapan pa umazan, pa zmečkana, ne, ampak zdaj pa to, da ima pa neke hude cune, pa firme gor, to meni najmanj pomemben. Tako da, če že govorimo o teh nekih dragih oblekah, pa tako, ker vem, da pa eni tudi na to padajo, a ne, da sam da vidi, da je neka huda firma, ne vem. No, ampak lej, obstaja, mislim, lej, jaz se me poznaš, veš, da dam zelo malo na to obleko. Ampak včasih sem dal pa ful velik. Mi smo, jaz sem začel, ko sem bil 20 let star, smo hodili v Minhen nakupovati. Prvič pu je bilo cenejš, saj pu, pa bile so take stvari, ki jih tle ni bilo. In veš, da jaz se spomnim, da sem, veš, one količ jakne, ki so, ki jih imajo ameriški. Ja, vem. No, tistih jaken pri nas, ki je takrat ni noben tomu. In mi smo pa umihno to kupili. In jaz sem še nekaj posebno kupil. Boljšo od vseh, brat je še bil boljšo. Ej, in jaz vem, enkrat smo bili na eni fantovščni pa deklišni in sem eno žensko osvajal. Absolutno nobenega interesa za me ni pokazala. Je za enega drugega pokazala v naši družbi. In pol smo še nekam šli, to je bil veš že dan, pol že ob 8 zjutraj in smo pa šli v gostilno čist bliz moje bajte, je bila že zjutraj odprta. Ej, in jaz se grem, zeblo me je, nisem zaoblčit in sem rekel, se grem domov preoblčit. Pa še hlače sem si nekaj umazal, se veš, kako tu tam nekaj na eni vikendu je bila tista deklična. In oblečen tisto jakno, neke kavbojke dobre, pa une kavbojske škorne so bile takrat popularni. Ej, jaz, ko sem kaj prišel, v eni minuti je bila una ženska čist zagreta za me in so se tudi pol dobivala in tako naprej. In tisto je sem tista jakna naredila, 100%. Mislim, tako je, tudi tako, kaj s tem parfumom, ki zdaj pišejo, ja, če pač on ni jaz, je to je tista pika naiva, da ti ne bo nekdo všeč samo zaradi parfuma, ne. Isto je pa pri oblekah, meni, če en tip všeč, če mi hud tako zapogledati, pa ima lepo postavo, je meni tudi ful seksi, če je v trenirki, ima eno mikico gor, pa trenirko, pa bele štumfe, pa superge, pa bo meni všeč, pa mi bo seksi v tem, ne rab med, ne vem, kakšnih hudih cun gora, ne. Spet pa... Ne, bo seveda tudi lep, če bo lepo oblečen, ampak... Ampak, če neki moški tlele, ki tole gleda samski, pa išče žensko, mu jaz toplo priporočam, naj se lepo obleče. Bom še en primer povedal, ki ni neki ful star. Je star dobrih 5 samo. Nekaj, ne bom preveč v detalje šel, nekaj naša družina je nekam šla na eno zadevo, ki je bilo pomembno, da si približno zrihtan. In mama pravi mojemu bratu, da naj mi neki posod za obrč, da ne bom tam sramoto celi familiji delal. In brat drugač noče posoje cun, kar je prav, če sam kup, zakaj bi jih mu jaz nosil, je pa moj brat kup dobre zadeve. In...
na kakšni razprodaji kupiš dobro zadevo in je tisto tudi na koncu najcenejš. On ima neke srajce, 10 let stare tu je, da nas tisti, če oblečeš, je tu taka srajca, sem stoj pa glej. Ej, in jaz, ko se oblečem v tisto, kar mi je on dal, ma jaz sem bil sam se pošeč. In pol grem, kaj smo šli, no, in ko sem bil tako sam se pošeč, sem pol, ko sem šel domov, sem rekel, pa še mečke ni skoristil tole, ko sem oblečen, pa sem šel malo po lokali. In ven grem v Kulandijo, v Novo mesto. Se tam sprehajam po tistem širokem hodniku in ena kolegica prijede na sprot, me gleda. A sto ti? Sveko ja. Pa Madonna, kaj si zrihtan? Kaj dober zgledaš? In le res sem dobro zgledal. Pak to je bilo bosov en plašč, hlače, srajca, vse je bilo bosovo. Ej, res sem bil. Ne, tako da, lejte, fantje, je, obleka je kar pomembna. In jaz sem tudi velik ženska, sem bil mlad, ujel glih na ta način, ko sem bil dober oblečen, pa tudi zato, ko smo v Minhen hodili, da ne se problem izstopati. Ne, znaš, jaz sem izstopal včasih iz srajco za 15 evrov, ki je bilo v Minhenu cenejš, pa je bila malo drugačna, pa je tle noben nimo. Prospunem se enkrat, in diskačen do mene pride, joj, kako imaš pa ti lepo srajčko. Pa je bila pogovor, pa ples, pa je bilo, ne. Tako da, ja, je pomembno. Čeprav včasih, po mojem, ni bilo tako, zdaj pa je siguren tako, da obstajajo tudi te nizkocenovne trgovine z oblačili, ki se lahko ti čisto isto lepo zrihtaš za nek normalen budžet, ne rabiš, da je v njih ful hudih firm. Vsaj jaz vem, za ženske se kupijo čist iste čevle, to, ki so zdaj moderni, ne vem, bulerji, oblekca, vse isto lahko kupaš za low budget, ko pa rečemo, da kupaš vse od firm, ko boš, ne vem, 10-krat več plačal. Lej, jaz sem zmenem srajce kupoval za okoli 50 evrov, moj brat jih je pa za 150 do 200 evrov kupoval. In mislim, da jih je brat cenejš kupoval kaj jaz. Kaj jaz tiste moje srajce, 2-3-krat so se uprale, pa je bilo vse skup žalost Božja. Dobro, to je res. Tako da ne, lej, ne vem. Pa zanimivo, da sem pa v Turčiji kupil par srajc za 5 evrov. Madonna, so bile kvalitetne za znorcem. Težko naletiš lih. Ne, to se strinjam, to lih zdaj domen, ko vleče te srajce ven za decembrske te nastope. Kupila sva zdaj 2 srajce v trgovini, najduj pa srajce stare, ki jih ima že 15 let, ki je takrat ful nare plačal, pa so one srajče še zdaj top. Iste, ki so bile pred 15 leti, kvalitetne vse, te, ki jih je pa zdaj kupil, so pa po enem pranju pač je nekaj tudi na tem, no. Sam jaz pač hočem povedati, da mene tip ne bo prepričal. Zdaj, če že oddeleč vidim, da ima firma polover, firma hlače, firma čevle, mi pač pa to ne. Sej jaz, ko sem bil v tistem bosovom oblečen, ni bilo, da je firma. Sej ne vem, sploh če je kje pisalo, da bi kdo videl, ampak lej, je tu, mislim, pač je lej drugačno rejeno. Je drugačno rejeno, tako da in bolj na te paše in tako naprej, tako da se vidi ta razlika, no. To je res. Ampak so pa tudi tisti, to je tudi prej en napisal, ne vem več kdo, tist, ki že v osnovi ni zadovoljen sam sabo svojo pojavo in ni samozavesten, more nase, on prav more nase navleči ful hude cune, zato da se nekako počuti pol bolj samozavestenega. Jaz poznam en tak primer fanta, ki je debu pa tako, ampak on se je vedno najdražje cune kupoval. Čeprav on krkoli dal na sebe, on ni dobro zgledal, ker pač debu je bil še zmeri, ampak on je mogel kupati najdražje cune, zato da se je malo boljš počutil. Če pa ti že v osnovi zadovoljen sam sabo, se pa tudi čisto okej počutiš, če si oblečeš ene navadne kavbojke, pa eno majico, pa greš, a ne?
No, le, ena huda bejba s ful hudo postavo, ja, vsaki trener, ki je dobra. Ampak, če si pa neki povprečen, tako kot jaz, lej, lahko pa naredi obleka veliko spremembo, sem pa prepričan. No, Janja je lepo napisala, obleka naredi človeka, samo mora biti človek simpatičen. Se ni važno, koliko denarja je obleka, pomembno je, da se znaš obleči. To je No, tudi res. to je samo. Eni spe pa prav, eni se ne znajo obleči, zelo kičasto. Le, drugače pa ne, uno, cena, ne. Lej, jaz sem superge, sem ti to že povedal. Superge sem zmeren kupil za 40 evrov. One najkice za 40 evrov. Po sem pa ene par let nazaj tudi začel, sem rekel, moram nekaj boljšega kupiti. Ker kolena pa un pa tretne, malo moš tudi na zdrave gledati. In sem jih kupil, mislim, da so bile 129 evrov, pa ene 20% popusta, ene mizumo. Sem rekel, si za ta denar, to pa mora biti super, ne. Najdražje so bile pa 199 evrov. Sploh probal jih nisem, sem rekel, to je pa predrago, 200 evrov, pa ne bom za superge dal. Pol sem pa enkrat bil zmenjen z enim v Novem mestu, v Kulandiji, da se dobiva in glih noter stopim, pa me pokliče, da bo 15 minut za modo. Sem pa šel v Hervisa s prehodu in vidim tam pač razprodaja superg, ki je bilo glih takole na zimo je šlo, in so bile une mizumo, ki so bile 199 evrov, je pisalo v zadnji pari minus 50%. Sem rekel, za 99 evrov bi jih pa morda vzel. Morda. Pa ker sem v cajt, sem rekel, jih bom probal. In sem kar obe dvoje obu, pa tam le mečkan zateku, sem rekel, da vidim, če kje razlike. Tjaša taka razlika, da jaz nikoli več ne kupim nobene druge superge, ki une najdražje. Tu si kar, mislim, ker si stopil noter, mislim, in potem, če pomisliš, koliko to kolena manj trpijo, pa vse, ne. Tako da, nekaj je tudi na tem, doskrat je nekaj na tem, da če je dražje, da je običajno No. boljše. Kdaj pa ne? Zato, ker tudi te firme pa vejo, da so pa tudi ljudje ovce, imam tudi poznamene take, če je poceni, nič dober, če je pa drago, je pa vse dober. In ene firme vejo to foro, da ljudje mislijo, da je bolj kvalitetno, če je dražje, in tako da čizmerom ni tako, ampak pa Ja. teh mizumo supergah, je se tu vidi bistvena No, razlika. to je res zdaj odvisno, kaj ti pomeni. Rečemo, to pa jaz tudi priznam. Jaz nisem zapravljiva, ampak rečemo še prej, ko sem se aktivno ukvarjala s športom, za športne stvari pa jaz tudi nikoli nisem šparala. In rečemo, superge za odbojko, jaz sem zmeri najdražji model, v najboljši, ki je bil najdražji, to sem zmeri kupila. Ampak za šport. Te oblačila za nalepš, rečemo, ker res vem, da neko večerno toaleto, če rečemo, jaz vem, da mogoče čas tudi enkrat na let mi ne pride prav, ker ne grem na tak dogodek in normalno, da jaz ne bom to kupila neko dizajnersko obleko, ki bo 200 evrov, ampak si bom kupila tam v, ne vem, H&M-u neko črno oblekco, ki čisto isto zgleda za 30 evrov, zato ker vem, da tega res jaz toliko ne nosim. Sem pa, ko sem bila v športu, veliko športna oblačila nosila, to mi pa pač pomenil, da je. In tukaj pa je tudi kvaliteta res pomembna, ker tako, kot si rekel, uničuješ si lahko kolena, ne vem, gležnje, karkoli in to pa pač mora biti, tako da... Damjan je napisal, da mora biti tudi gate od bosa. Jaz sicer jih nimam, ne vem, ampak enkrat sem bil z eno kar zelo, zelo veliko mlajšo od sebe in se je pol delala norce, da imam gate, kot star foter. Tako da, verjetno, da je tudi to pomembno, ne? Ne vem, jaz kupujem to tako. Nikoli si nisem kupila še nekih gat od ene firme. Še nogavice težko, ker vidim, da je to vse trika dražje, samo zaradi znamke. Tako da. E, moram te lepo še nekaj povedati. Enkrat, ko sem bil na bazenih pa savni, sem tam ene ženske slučajno opazil.
in mi niso bile nič posebej všeč. Pol, ko grem pa ven, pa tiste garderobe, pa se jaz preoblačam, pride pod ena te treh je glih zraven mela v marcu ga jaz. In se pravim, apsolutno nič mi ni bila privlačna. Ti pogre po garderobo, pa pride z garderobe ven v tem spodnem perjelu, se pravi, v gatah, pa v tisti neki majčki. Madonna je bila pa tisto tako lepo, da mi pa tako seksi izgledala, da bi pa kar tam rekel, ti bi kar šla z menoj, sicer nisem mu korajže, ampak res, lej, zaradi tistega spodnega perila mi je bila tukaj privlačna. Tudi meč, mislim... Čak, prej, ko si jo pa videl, pa čisto nič. Ali je bila oblečena, je bila, ali je savne prišla? Videl sem jo tudi v kopalkah, ja, pa v savni, se ja. Prav sam brisačo, kul. Okay. Lej, nič mi ni potegnilo. Lej, ki je po tistem prišla, uf, je pa sem pa rekel, wow, tako da, lej, nekaj je ta obleka, sigurno je. Ja, nekaj siguran je. Ja. Siguran. Kaj sos me sprašuje, če znam pripraviti kakšen priboljšek, kaj sladkega v teh decembrskih dneh, da so mu tudi take ženske všeč. Ja, znam peč, znam kuhati, to se moram zahvaliti moji mami. Moja mami mi je zelo želela še več naučiti, ko znam, ampak jaz pač v mladosti nisem veliko interesa izkazala, ampak vsem sem se pa kar veliko naučila od nje, tako da znam, seveda znam speč kaj sladkega, skuhati tudi. Tudi rada bi to počela, ampak iskreno v zadnjem času, ker nimam časa, mi to prejkatne breme. In ne uživam, če bi pa imela zdaj le, da prekaj, zdaj sem pa cel dan frej, bi pa z veselem, kaj dobrega spekla, pa tako. Tako da znam. No, pohvalno. Jan je napisala, veliko se jih ven meče z dragimi znankami, da bi bili bolj pazni, drugače pa podli, tako da, ja. So tudi taki. No, tle, ko smo mi govora imeli, smo imeli sem govoro, ali zgledaš bolj, ali ne zgledaš, ali boš lažji punco dobil, ali bo punca lažji moški ga dobila. Ja, jaz mislim, da mislim, je obleka je velik. Zdaj sem se še spomnil ene punce v Egiptu, ko sem bil poprečna, ena ruskinja je bila. Opazil sem jo zato, ko se je ful nosila in mena zoprna bila. Me je zoprna bila, pa z mamo so bile, pa sem jo malo upazval, zato ker mi bila zoprna. Pol pa naslednji dan, ko pride na večerjo, vidim eno ful hudo bejbo. Se sploh nisem mislil, da je una, pokaj pa k mami šla, sem pa zaradi mame pogledala, da ne. Zrihtala yeah. se je in je bila ful huda, tako da je obleka naredi, no, sigura naredi. Igor se nam je tudi pridružil, napisal, obleka naredi svoje lepe barve, dober v parfum tudi, a kljub vsemu je še lepše, ko ti človek nameni prijazen nasmešek na obrazu, ki ti polepša dan. Tudi drži, nasmejana, simpatična punca je veliko redno. Ne? In ne, ene se non-stop grdu držijo, se ne vem, mislim, tu... Ampak ene imajo najbolj tudi prirojeno, ne? Jaz imam tudi malo to prirojeno, imam po fotru. Jaz tako, ko sem neutralen, bi prej kdo rekel, da se grdo držim, ko pa smejem. Tako da... To pa še vem, ko sem te spoznala, ja. Si, kaj si mislila, kaj je ta je tako, ful jeban si, tip? Ja, tak res, ful resen si bil in... Nič, tako se nisem nasmajal, pa tako in sem rekel, dobro, ta tudi ni neki za zajbancijo, dobro. Čeprav zdaj vem, da si, a ne, ampak, a viš tako, koliko ta prvi vtis o človeku je doskrat napačen. Ja, lej, sem, ti si se takrat mi javila na uno sansko službo, ne, in lej, ne more, v takih primerih moram jaz tako nastopiti, ker... Ne, se tudi ker tudi vem, na izgled. Enkrat, ena se mi tudi enkrat nekaj javila in ona bi se kar takoj tikala z menoj, ona predlagala, ne, čeprav bila lušna, simpatična, ampak mi to
ni bilo všeč, ampak pol celo nekaj delala za me, ampak se je za slabo izkazalo. In zato ne more biti tu, ker na začetku vse razpoščeno, pa ne, sem, da se bova sem zajebavala, ne, sej pol... Potem bila sem zdaj banca, nič dela, ne tako da. Ne, se ja, to se strinjam. No. Se meni so tudi velikrat govorili še včasih, da ful grdo gledam. Kaj? Da ful grdo gledam. So tebe gledam. Ja, jaz sem nasplošno tako, dobro to ne vem, zdaj 15 let nazaj, tako, ko sem kje bila, jaz sem bila taka dost, mislim, zadržana. Nisem bila tako odprta, pa ker da bi se z vsem, ko sem ne bila, sem bila sama zase in sem očitno imela nek pogled na obrazu, ki ni bil lih tist nasmejana. Ne? In mi je velikrat dorekel, kaj pa ti tako grdo gledaš, ampak jaz se nisem zavedala, da grdo gledam. Niti nisem bila slabe vole ali pa kaj, ampak ne vem. No, eni ljudje imajo srečo, da so non-stop nasmejani. Mislim, sploh mu je unu, neutralno mu je nasmejan. Ja. Ne? Se spomnim, ko sem bil v Indiji z enim sopotnicam, so bile dve take naravno skozi nasmejane. In one so imele probleme na ulici, ko se veš, tam ti vsi neki težje biti nekaj. Jaz, ko imam, sem še malo, ko sem jih imel povem k, sem še malo grdu gledal in veš, jaz grdu gledam, pol res grdu gledam, one pa nasmejane in one so imele skozi okul teh ljudi, še pa še ne. Tako da ja, eni imajo srečo, mislim, verjetno, ja, je sreča to siguren, ne. Čeprav, ne, poznam tudi enega človeka, ki je nategator, velik, što, mene je nekaj nategnil in sem ga enkrat v eni gostilni videl, pa sem še kolega rekel, sem kolega, takole, ko ga vidiš, nasmejan, preko to je en pošten tip, ki si tu mater, ne, v resnici pa me da prodajo stanovanje, ki sploh niso bile nagovane, se pravi, ti kupiš stanovanje, plačaš, pa nič ne dobiš, ne. Si zamisliš to lopščo. Ampak ti, če bi mene pa nega postavil, pa bi sto ljudi vprašal, ti kdo misliš, da je bil pošten, bi jih vse 99 rekel, da je ok, jaz. Ne, tako da, ne. Tako da, te nasmeške tudi niso zmeram iskreni, ne. Ja, niso iskreni, pa tukaj pišejo fake nasmeški, da jim niso všeč in tako naprej. In tudi ta prvi vtis, ko si ti, tudi kaj so se napisal, da na prvi pogled izgleda zelo resno, mrk, nedostopen, sicer sem pa ful mehka duša. In potem je še vsaka presenečena, da nisem tako, kot izgledam. Tako da prvi vtis od človeku je siguren velikrat napačen, no. No, malo, če si mrk pa tak zadržan, je to verjetno tudi malo posledica, ne samo zavesti, pa take zadeve, ne. Mislim, posebno sklepam, ne, kaj vem, bi tudi dejra tu kakšen plec prišel, nasmejan, glasen, ker vse obgovarjal, pa ne moreš, pol pa v neki telefon gledaš, pa se delaš, da neki tipkaš, ne. Tako da, mislim, čeprav sem tu dal čez, jaz sem rečemo na seminarje, ko sem včasih hodil, ne, jaz nisem nikoli do nobenega človeka šlo in sem se nekam usul, pa delal se, da nekaj na telefonu tipkam, pa Boga molil, da bi kdo do mene prišel. To sem pa enkrat pogruntal, da takih levakov, ki sem jaz, jih je še velik in tudi vsi kumej čakaj, da priješ do njega. To sem pa zmeram, mu cilj, da moram vse do dveh ljudi jeti. In do vsadzega, ko sem še bil tako vesel, sem prideš in živel, sem pa Tomaš, čim se pa vi ukvarjate, pa začne se debata in so bili oni tako veseli, vsi, ko sem do njih prišel, zato, ker smo vsi taki, bom rekel, malo nedružavni oziroma zadržani, tudi takih ljudi, ki niso čisto zadržani, jih je sam 2% ali pa 3% maksimalno, ne, tako da. Ja. Tomaš, ni to, to jaz sem vedno po konci hodil. Razumem čistočno.
Tomaž zgleda tudi v spanju hodi. Ne, ne, jaz spim, kot top, nikoli ne hodim, tako da. Tuni, Tjaša, so že 2 ure pa pol, bo počas nehala, mava še nekaj za dokončati, za posneti. Jaz moram zjutraj na Golte iz Mizarjem, tako da to je to. Jaz bi še enkrat, če hočejo ljudje se prijaviti na moje privat videe, če hočejo dobiti dostop, ga dobijo čist, brez težav. Evo, bom tlele link dal. Tjaša je en video pogledala in Tjaša, ti praviš, da je bil zanimiv, ne? Zanimiv, sicer jaz se ne zgražam, ker to sem prej tudi tebi povedala, vsi, jaz mislim, da skor vsi, 99% ljudi, smo v življenju nekaj naredili, na kar nismo ponosni in zato jaz to nič ne obsojam ali pa se zgražam. Je pa lepo, razlika med tabo pa med ostalimi je to, da ti to poveš na glas, priznaš, deliš svojo izkušnjo in jaz mislim, da... No, ampak je zanimiva zgodba. Ja, zanimiva zgodba. Ne, mislim, zato je pogledajte, ne zato, da se bote nekaj zgražali, ampak zanimiva je še posebej za moške, bi jaz rekel, no pa tudi za ženske, no sej tisto, ki se zgraža, so ponovat ženske, moški se, ne, ne. Ja. Tako da, lejte, če še nimate tega dostopa, si ga priskrbite, samo tole, tale link, ki sem ga zdaj dal, pač kliknite, pa izpolnite en obrazec in jaz potem vam pošlem dostop do 3 videov, bo pa zdaj naslednji teden pa še en pride. Malo še kaj, Tjaša, zapovedati? Ja, jaz mislim, da se smo bili kar izčrpni, no. No, jaz sem rekel, da bova v 2 urcah tole najkasneje rešila, pa nizo, tako da teli lajvi so meni všeč, tega sem se ful veselil. Čeprav moram popraviti spojeti, da sem mislil, da bo več ljudi, ampak veš, zakaj jih Tjaša po mojem ni? Zato, ker sem za J. Zuro. Zuro, ki je bil z dnevom, ki je bilo že lansko, ki je bilo že včeraj. In najbrž pol ni, ker sem s datom spremenil in mogoče YouTube tule malo doseg zmanjšal. Pa veš, kaj je tudi, ko ti nekaj spremeniš na videu, ki so si opomnik nastavili, po mojem, ga niso dubili, tako da, ne vem, taka lušna tema, lep. Pa danes smo se kar dobro razumeli, no. Dobro, ja. Tako da... No, še tole moram prebrati, no, kaj je res lep komentar. Kaj so se napisal, da je danes ugotovil, da sem prijetna punca in da je spremenil mnenje o meni in da me odpusti tudi moje okazanje riti na Instagramu. Tako da me veseli iskreno, da ste to ugotovil, si ugotovil, ne vem, zdaj, ker dobro, zdaj ne bom jaz sama sebe hvalila, ampak jaz mislim, da sem kar na mestu. Meni je najbolj pomemben to, da sem spoštljiva do drugih, da nobenega nikoli ne žalim, da pač pomagam, če lahko in to je to, ne pa nobenu ne škodujem, tako da me veseli. Pa hvala tudi tebi, Tomaš, no, da si me pač povabil na ta live. Veš, da jaz sem, vem, da je live bolj gledan, če si še ti zdravim, pa če sem jaz sam, ne, tako da z veseljem, tako da hvala tebi, ki hočeš biti z mano v live. Mislim, v veselje mi je, tako da jaz, da se odužim Tomaževo, še enkrat pozovem tisti, ki še niste naročeni, se naročite na njegov YouTube kanal, stisnite gumb, naroči se, polajkajte tudi tale video, tako da lahko pa tudi pol še kakšen komentar napišete in bo vas z veseljem odgovorila, ne. No, drugač pa tole, ki je kaj sosu gotovo, lahko tudi jaz potrdim, da je Tjaša zelo v redu punca. Jaz pri družbi sem, z ljudmi, ki se družbi imam, da ne bo grdo zvenelo, imam kar neke visoke zahteve, mislim, glede tega, kakšen človek je, ne, glej, z nekim nakladačem ne bom jaz, nisem tudi na kavo pripravljen,
Tako da jaz se ne bi tukaj cajta s tvoj družko, ker se, če ne bi bila v redu punca in tudi ne bi se doloval in tako naprej, tako da tu siguran drži, pa ne, da ti zdaj na dušo piham, tle javno, ampak je res tako, tako da. No, hvala enako, ja. Sej z nekom, da sodeluješ tudi poslovno in tako in da si, pač more biti neki, da klapa, se moraš tekati, ker če ne, če ne, pač ne gre. Tako ja. Kot v partnerstvu, a ne? Ja, tako nekako. Pač, sej to je podoben, tako ja. Da. Prav neč, za na konc pol sem hvala vsem, ki ste bili tle znam, vsi, ki ste komentarje pisali, pa še kašen drug video si poglejte, nej napovem juter ob, razmišljam, ali bo ob 19. ali pa 19.30 bo pa intervju, bom objavil z Vonetom Šeruga, zanimiv, ful zanimiv, tako da si ga poglejte, še potem dva dni kasnej, je pa un video od Jaša, ko smo bili, ne bova izdala, ko smo bili pred par dni nazaj, tist je pa še bolj super bo, tako da, mislim, tist je pa tudi super, ja. Tako da poglejte si, tako da res, če niste naročeni na moj kanal, naročite se, zato da, ko ste na YouTube, da če je kakšen nov video, da se vam kje prikaže, tako da bo zanimljivo. Pa hvala vsem, ko ste gledali. Ja, nič, mejte se. Čau.